se lahko to naredi. Okay, in zdaj Scott se je zanašal za sodobno tehnologijo, ki pa ni bila preverjena še, on se je zanašal na tradicionalno iz severnega pola, Eskime, pa to. In pa če gledaš iz vidika tega druga zakona termodinamike in bereš dnevnik odprave enega pa druga, vidiš, da je Scott za sabo puščal čist druge stvari kot Amundsen. In pa na koncu določeni točki mu je zmanjkal in je se ustavil. On se pa ni. In zdaj, če to razmišljaš o tem, pa preanaliziraš, pa lahko ti pravočasno zaznaš, da bi bilo potrebno ustvariti nek del tvojega življenja, ki si ga lahko privoščaš bolj pustiti za sabo, zato da ne izgubiš nekaj, kar noče izgubiti. Pa lahko ti selektivno za sabo puščaš. Ker, recimo, ko sem se zdaj k te pelil, sem za sabo pustil CO2, toploto, zvok, pa neki gume, plavi pustil pa zadnji kolonek. In zdaj bi bil rezultat potovanja do tebe, bi prišel zdaj sem bistveno drugačnem stanju, zaradi tega, ker ne bi recimo preveril, ali je avto tehnično izpraven, preden grem na pot. Pa bi lahko pustil za sabo realno svoje življenje. Ali pa ne. In to je zdaj tisto, kaj pustiš za sabo. Lahko pustiš za sabo recimo otroka, ki je sposoben skrbeti sam za sebe, ali pa pustiš za sabo narkomana. Zdaj to je pa, sem pa, ko gruntaš, rečeš, ni se dal, tako je pač, usoda. Tam vidiš pa, da lahko tudi na usodo vplivaš, tako kot recimo oni, ki so delali, ko so rakete spuščali v vesolje, so pač lahko zmanjšali verjetnost neuspeha s tem, ker so zavestno ustvarili, da so za sabo puščali tisto, kar niso več v tistem delu leta potrebovali. Zdaj, če pa prehiter neki pade stran, pa pride pa do napake ali pa do usodne napake in tako naprej. Kako pa bi ti rekel, glede na to, da si zdaj rekel, to jaz razumem na način, da čim bolj kontroliraš potek svojega življenja, tem, kar imaš kontrolo, pa delaš neke pametne odločitve. In pa imaš življenje več pametnih kot nespametnih in potem imaš boljše življenje. Ampak ta mama, ki si jo dal primer, ki je, ne bom zdaj rekel, vzgojila narkomana, ampak njen sin je postal narkoman, jaz tako gledam, da kako pa bi lahko ona drugače delala takrat. Zdaj v tej točki sva sedanjosti, gledava za nazaj, ona ni imela informacij, da bi delala boljše. Ne, ti si drugo. Zdaj, ko so se pogovarjala, kaj bi lahko ti naučil se iz tega, kar se zdaj dogaja, pa da bi pa skozi tak pogled, ko sem ga predstavil, analiziral še svoje recimo prejšnje cikle in pa bi videl, da imaš vzorec. In pa je logično, če vzorec ne spremeniš, se bo ponavljal. Zdaj, če ta vzorec takšen, da ti da željen rezultat, ki si ga želiš, pa ti je v redu, pa ga ne spreminjaš, ga še mogoče še malo spoliraš, da je še malo boljši. Če pa vidiš, da ti recimo vzorec daje tak mešan rezultat, pa razmišljaš, kako bi pa lahko ta vzorec tvikal, da bi dal boljši rezultat. Sprav, da bi obdržal dve stvari, ki mi veliko pomenijo, za sabo bi pustil pa eno, ki mi manj pomeni. Pa bi še vedno bil v ravnovesju, ne bi podaril ravnovesju. Tako, v višjem ravnovesju in pa življenje peleš na tak način, da boš vedno večkrat, da ti bo vzorec cikel, ki ga imaš pač življenjski, tako kot noč pa dan, ki se skozi ponavlja, sem je pač časovno daljši, bo vedno večkrat bil tebi bolj v korist, kot pa v škodo. Tako, kot če bi pač imel nek jugota, se da pelati. Sem pa ga lahko, recimo, ko menjaš avte, ga dviguješ na višji, recimo, kakovostni razred, če imaš tudi življenje tako, da si lahko boljši avto privoščaš. Če boš pa recimo šel v predober avto, glede na svoje prihodke,
pa je pa tisti užitek, ki ti ga bo avto dal, bo imel grenek priokus. In pa boš na koncu mogoče mogel za sabo pustiti, ne vem, zakon, ker boš mogel, da boš avto obdržal več v službi, pa boš bil bolj živčen in bo žena rekla, da je s tabo, ne morem več biti, in pa boš recimo avto obdržal, to je željen rezultat, zakon bo zgubil, je pa neželjen rezultat, če bi pa drugače bi že prej preštudiral, kako napredovati, da bi recimo, ne vem, videl, kje si tenek, ne vem, pri izobrazbi ali pa pri nekih skillsih, ki ti ne omogoča, da bi imel službo z večjim prihodkom na uro dela, ne? In bi pa te skille pridobil ali pa odpravil neželjene tvoje poteze osebnostne ali karakterne, ki ti onemogočajo, da recimo, ne vem, to vam velikrat, da delam s človekom, ki ima super idejo, se mi ne zna predstaviti, ker je v družini bil nepomemben in njegov glas niso upoštevali. In on, ko ima v glavu super idejo, ampak ko jo začne predstavljati, ga noben ne posluša, ker ni siguren v to, kar govori. Pa je ta super ideja mim, on dobi pa občutek, da je nesposoben, čeprav dejansko ni. Ne? In zdaj, če to zna razumeti, pa spremeni v boljšo, bo lahko idejo prodal, z njo zaslužil veliko, recimo, denarja v tem primeru, si bo kupil lahko dober avto in obdržal zakon. Ne? Na tak način ta drugi zakon, da vedno moraš pustiti nekaj za sabo, če šiti naprej, lahko uporabiš, da je bolj predvidljivo, kaj se ti bo zgodilo. Lahko vplivaš do neke mere na usodo, ampak spet, ker razumeš, da sistem laufa po zakonih, je manjkrat naključje. Manj dogodkov, ko se ti zgodi, razumeš kot naključje, ker če nekaj opišeš kot naključje, pa s tem pomeni, da se odrekaš možnosti, da bi vplival na to. Ja. In zdaj, če mama pač že ima narkomana, pa za nazaj itak ne more nič spremeniti, ker je pač to že gotovo. Lahko pa preanalizira, zakaj je do tega prišlo in pa spremeni recimo sebe ali pa odnos znotraj družine in potem spremeni vpliv okolja na to osebo, ki je odvisna od mamil in s tem olajša ali pa poveča možnost, da se odvadi. Sam je itak pa spet od njega odvisen, ali se hoče ali noče, tam pa na to pa kaj veliko ne moreš vplivati. Lahko pa povečaš verjetnost, da bo... Sprav, delček njegovega okolja spremeniš. To je v bistvu odnos mama, to je ta oseba, s katero se ukvarjava, pa sin. Ne? Ta odnos... Običajno je zato, da je nekdo odvisen od nečesa, bolj na to bolj vpliva odnos, recimo mama, oče, ali pa mama, njena mama, ali pa mama, tašča. Oziroma vsi te odnosi imajo ponovadi večji vpliv kot direkten odnos med mamo pa sinom, predvsem zato, ker te odnosi, ki jih ima mama z drugimi ljudmi, definirajo, kako se ona počuti. In to njeno počutje sin downloada konstantno in pa v bistvu lahko celo zazna, da je recimo to, kako se mama do njega obnaša, pa kako se počuti, da je to različno. In pa v bistvu tudi sam težko handla razliko med tem, kako se on not počuti, pa kaj na ven kaže. In takrat pa, ker hočeš igrati dve vloge, ne? Kak sem noter, pa kak na zunaj delujem, pa poskušaš se na nek način razbremeniti ali pa energijo izraziti na neke alternativne načine, ki ti omogoča, da še zmeri je tvoja persona ali pa prezenca taka, ki je pač potrebna za to, da je v družini mir, in pa postaneš odvisen od nečesa, ali od mamila, ali pa pač od nečesa druga, ker ta odvisnost v bistvu kaže na to, da konstantno ustvarjaš neko notranje čustveno stanje, s katerim pa ne moreš vplivati na tisto, ki ti ga povzroča. In pa moraš pa to energijo, ki jo ustvarjaš, ne moreš pa uporabiti
pa da bi zmanjšal da bi se dejansko lahko sprostil skozi to, da si v bolj urejenem okolju, pa se moraš pa sproščati na druge načine, kot da greš teč, ali pa da greš se skurt v gym noter, ali pa da se umirjaš z alkoholom, s cigaretom ali pa z jointom, recimo. Ne. Jaz dosti razmišljam o tej družbi, pa kako v bistvu je to neka družba, postaja ali pa vedno bolj družba teh substitutov, ne? Ker recimo vedno dam primer, lahko greš na sprehod v gozd, ko si pod stresom, pa te v bistvu že narava z milijardo in milijardo inputov na nek način pomiri, ali so to zvoki, ali je to svež zrak, ali je to barva zelena, ki vemo, da vpliva na nas močno, ali pa prežgeš joint, recimo, ne? In v bistvu isti efekt si za kratek čas povzročil, ampak je v bistvu to substitut, ki je na dolgi rok zelo slabši od tega, ne? Ja. In tukaj v bistvu razvili smo se v totalno drugem okolju, ne? In zdaj imamo s tehnologijo in celim razvojem te civilizacije na voljo veliko substitutov, ne? In tukaj imamo pač, se ne rabo iti na droge, lahko greva čist na, ne vem, konzumacijo s pametnimi napravami, hrano, sladkor je ful na voljo, kaj je čist nenaravno, ne? Tako da jaz mislim, da mora posameznik ful paziti sebe, ker je v tej družbi toliko substitutov na voljo, pa so toliko poceni, oziroma skoraj zastonj. V bistvu dejansko so zastonj, ne? Ja, kratkoročno, ja. No, zastonj so tako finančno. Spet kot droga, ne? Na začetku je, ker rabiš mal, ni droga nek strošek, ne? Pa bolj, ko si odvisen od droge, pa te pa v bistvu sesuje finančno in jasno tudi. Sam si v pasti že ujet, ne? Ja. Te substituti so velik problem. Se veš, recimo zdaj cepivo za COVID je v bistvu substitut za preslabo razvit imunski sistem pri človeku, ne? Pa poskušajo s cepivom ojačati ali pa dejansko nadomestiti njegov imunski sistem z tem, ki ga dobiš skozi cepivo, sam je spet substitut, ne? Čeprav sama bolezen ni smrtna kot, ne vem, kakje bolj te konkretne, pred katerim dejansko nimamo šans. Že si ti ne vem koliko zdrav, pa ne vem koliko umirjen špiš, ne vem koliko dober, pa si pod zmernim ali nizkim stresom, ti lahko še zmeri umreš zaradi ebole ali pa takih stvari in tam cepivo dejansko nima substituta. Moraš to biti, da povečaš, drugače si pa odvisen od tega, ali je tvoj imunski sistem glih tak, da lahko na tega vsiljivca odreagira primerno, mogoče to 10% ljudi ali pa včasih več, čas manj, ne, recimo pri COVID-u pa ni, ne. A gremo malo, a lahko tukaj malo ostaneva? Ti je okej o tem govoriti, ker je taka tema, ki je ful kočljiva, pa ful se o njej govori, a ne? Pa mene tudi veliko ljudi mi piše, kdaj bom kaj o tem imel, pa sem rekel, da se ne bom dotikal te tematike, a ne, ker itak je dovolj mnen v družbi. Ampak jaz bom tako povedal, ne? Jaz sem se cepil, pa bom povedal, zakaj, oziroma kakšen je bil moj odločitveni model okoli tega, ne? Ker mislim, da veliko ljudi spregleda mogoče to, no? Pa me zanima, kaj ti misliš. Recimo imamo opcijo A, da se cepim, ne? In jaz mislim, da večina ljudi reče, zavrnem opcijo A. In to je čisto okej. Ampak ne ve, da je s tem sprejel opcijo B. A ne, vedno, ko zavrneš eno opcijo, si sprejel drugo. In opcija B, po mojem, je skoraj zagotovo bom dobil COVID brez cepiva. Brez tega, da sem cepljen. In potem sem jaz te dve opcije nekako svojim omejenim znanjem probal analizirati in se mi je zdelo drastično manjše tveganje vzeti tveganje za opcijo A s cepivom, kot vzeti COVID brez cepiva, ker tudi tukaj ne vemo vseh dolgotrajnih posledic, pa je dosti bolj nenadzorovano, bi jaz rekel. Imamo podatke okoli tega, kakšni so dolgoročni učinki COVID-a, oziroma neki so, vemo. Imamo ogromno v svoji okolici, kjer ljudje ne pridejo vse po parih mesecih, a ne? Za cepljenje imamo pa tudi ful podatkov, ne? Milijardo ljudi se je skoraj že cepilo, ne? In tako sem jaz rekel,
tukaj ta dve tveganji, kjer obstajata, se mi zdi veliko manjša pri opciji A. Zato sem se odločil za cepljenje. Ni me pa strah COVID-a iz vidika smrtnosti, tako kot si rekel. Ampak... težje ga poteka. Težje poteka, ja. Že težji potek je. Ja. Težave na srcu, pljučih, možganih, ne vem, kakšne raziskave vse. Ali pa zgubiš von za 6 mesecev. Če imaš srečo. Ja. Tako da, kakšno je tvoje mnenje okoli tega? Mislim, IQ jaz kot učitelj IQ-ja vedno gledam, zakaj je prišlo do tega stanja, gledaš vedno nazaj. Ne? In tukaj je to, kar si povedal, opcija A pa opcija B, dejansko si povedal, da zbiraš med dvema slabima možnostima. Ena je bolj slaba, druga je manj slaba, odvisen pač, kakšna je tvoja osebna situacija. Sem pa se lahko vprašal, zakaj smo prišli v situacijo, da moramo zbirati med dvema slabima možnostima. Ne? Pa, ko razmišljaš, pa si predstavljaš recimo sistem kot neko podjetje, recimo to za Kitajsko, Ever, kaj je že? Ja, ta banka, ne? Ne, gradbeno podjetje. Aha, ja. Kao največje Kitajsko, Evergreen ali Evergrande, nekaj takega je. Zakaj so oni zdaj prišli v situacijo, da bojo propadali in da bojo za sabo kao potegnili cel kitajski trg, pa še kdo ve kaj, če ne bojo zdaj dali njim, ne vem, koliko 250 ali koliko milijard. Ne? Pa viš, da so stvari šle na robe že veliko prej. Sigurno. Okay. Zdaj, če gledaš tukaj isto, sam COVID kot respiratorna bolezen ni nič posebej bolj smrtna kot recimo gripa ali pa kjere druge. In zakaj smo prišli v situacijo, da moramo to reševati s cepivom? In pa vidiš, da je večina ljudi ima toliko oslabel ali pa premalo učinkovit imunski sistem, da kljub temu, da bolezen sama po sebi ni med unimi težjimi boleznimi, smo odvisni od zunanje intervencije, da nam nekdo da pomoč od zunaj, se pravi v obliki cepiva, in mi jo v bistvu hočemo, jo potrebujemo, zahtevamo jo, smo zahtevali, da naj čim prej razvijajo cepivo za COVID, ne? In pa gledaš, to je tako, ko podjetje, ki dlje časa že ne posluje optimalno, prav več porabi, kot zasluži, in tako podjetje sebe postavlja v odvisen položaj, šibek položaj in potem bolj, ko je zadolženo, manj ima dobrih opcij. Pa je odvisno od bolj ali manj slabih opcij. Sprav, na tak način, kot da si recimo hoče podjetje dobiti kredit, da lahko posluje naprej, sprav, da oživi, gre na banko, banki reče, lejte, bilance, to mi vam ne moramo denarja posoditi, ker ste preveč tvegana naložba ali pa tvegan partner, ti pa hočeš poslovati naprej, pa poiščeš recimo bolj tvegane oblike financiranja, oderuške, no so pa tudi obresti višje. Na tak način jaz vidim cepivo, da si ga prisiljen vzeti, zaradi tega, ker si že prej sesul svoj sistem zaradi permanentnega stresa, toksičnega okolja, vseh ostalih stvari, da pa rabiš zunanjo pomoč, ker si s tem, kar imaš, ne moreš pomagati, kljub temu, da je recimo grožnja, ki ti preti, se pravi, COVID ni tako, kot da te, ne vem, napade neka velika država, ampak je bolj minorno, ampak kljub temu je ta odnos ali pa pritisk, ki ga sam COVID ima na človeka zadost, da gre v tako razmerje. Zdaj, realno pa, tako kot si rekel, noben točno ne ve, kakšne obresti bomo plačevali za to pomoč, ki jo zdaj dobivamo v obliki cepiva vsak pri sebi. In tudi ne morajo vedeti, ker je to čist novo, ni še nič takega bilo. Ko sem malo bral cepiva recimo proti virusnim boleznim, ne vem, koliko dolg jih že hoče narediti od 60 ali kdaj naprej, pa nikoli ni uspelo. In če greš gledat track record
raziskav, pa poskusov, pa tudi recimo teh podjetij, ki cepivo proizvajajo, pa če bi rekel, če bi jih primerjal z, ne vem, firmo, ki dela avte, pa se vprašal, ali bi jaz hotel ta avto kupiti. Pa vem, če bi ga, ker bi preveč bil tako, vse skup labovo. Jasno pa je, da poskušajo vse, da bi to premostili, ker toliko in toliko ljudi je dejansko v takih kroničnih težavah že pred COVID-om bilo, da so preveč šibki in so preveč izpostavljeni, ko pride en tak stres test, kot je epidemija COVID-a. Zdaj, zakaj je pa do nje prišlo, je pa spet tako, če greš potem follow the money, ali pa potem kaj se zdaj dogaja po tem COVID-u, pa gledaš to, kaj se dogaja z Američani, pa s Kitajci, pa Afganistan, pa zdaj ta pakt, ki imajo Avstralija, Velika Britanija, Amerika, dol na Indo-Pacifiku, pa se vprašaš, zakaj bi to nekom je to koristilo. Zdaj, ne moreš reči, da so to sprožili namenoma, ampak vidiš pa, da jaz sem tako občutil, da so Kitajci to najbolj znali obrniti v svojo korist. In so postali že premočni, in zdaj so pa ostali to skapirali in so pa po tej logiki, če gledaš Američani na vrat na nos, so maknili ven iz Afganistana, ker je pa prevelika neravnoteža in zdaj začnejo pa spet jih uravnotežiti, da bomo zavideli, kaj bo glede tega. Sam realno mislim, da se absolutno premalo poudarja izpostavljenost pa šibkost določene osebe zaradi tega, ker nepravilno spi, recimo se nepravilno giblje. Sem to ne povem zdaj, da se premalo ukvarja s športom, ker nažalost je velika večina ljudi, s katerimi jaz delam, ki ima velike kronične težave, jih ima zaradi nepravilne uporabe športa za izboljševanje svojega življenja. Mislijo, da ga, samo je tako kot tisto, ko si rekel, greš v hosto, da se sprostiš, ne vprašaj se pa, od česa se sproščaš. Pa zakaj se moraš vsak dan iti sproščati v hosto in če 2 dni ne greš v hosto, se sproščati, zakaj se ne počutiš pol dobro in kaj te meče ven iz tega ravnovesja, ker taka oseba potem postaja vedno bolj dovzetna ali pa vedno bolj odvisna od slabe rešitve. Ni pa nujno, zgubi sposobnost, da zbira med dobro rešitvijo. Če se spomniš, en teden po začetku lockdowna lani, marca, koliko je podjetij zaprlo, so se odjavljali, SP-jev pa teh, ker so rekli, da ne morejo več poslovati, da nimajo financ, in pa se vprašaš, kako podjetje je to, če po enem tednu neke nenadne spremembe je že uriti. Ja, tako podjetje, ki je zdaj bom tako cinično rekel, v zelo konkurenčni industriji lahko, sej takrat, ko imamo popolno konkurenco, so dobički nič, in recimo tudi rezerve, pol nič, Zdaj, a je toliko družba spolirana na optimum ali pa na maksimum, da je našponana. Našponana, v vseh vidikih in vključno s podjetji, vključno z ljudmi, ki si rekel, stresom, da vsaka mala spremembica izven tega zlomi to vejo. Ampak kako pa pol en posameznik, recimo individualni posameznik, se pol odloča, ker kakor sem jaz rekel, jaz vidim samo opcijo A pa opcijo B v sedanjosti. A se ti ne zdi dobra opcija, da recimo v tem trenutku, v tem odločitvenem modelu izberem cepivo, potem pa začnem bolj zdravo živeti? Ali moram, definitivno. Kaj jaz se to strinjam s tabo, da v bistvu prelagaš nekaj naprej. Sprav ne delaš dobro, potem pa te nek obliž za kratek čas reši pred posledicami tega. In to ni dobro in to si dal lepo primerjavo s podjetjem. Tako podjetje mora na trgu umreti, zato da pridejo podjetja, ki so boljša v poslovanju.
Ampak, ko pa govorimo o ljudeh, je pa to težje reči. Ali pa o človeštvu celem. Ja, če človeštvo ni v redu, mora človeštvo izumreti. To ni v redu. Ne? Problem je, da fizikalni zakoni veljajo tako za podjetje, kot za človeka. Ne? S tem, da jasno pa je, da je motiv... In za človeštvo kot sistem. No, itak pa, ja. Sam ni dobro, kolikor slabo živimo, ni dobro, da človeštvo izumre. Vse, kar nam je COVID dal, je, da lahko vidimo šibke točke. Zdaj, ali bomo pa spremenili, ne? Recimo, zdaj lahko vidiš, da zaradi COVID-a je sesuta celotna logistika po celem svetu. Ni dosti ladij, ni dosti šoferjev, ni dosti kontejnerjev. Računalniških čipov, recimo. To je ena taka znana. No ja, seveda. Ampak zakaj? Zato, ker vse skupaj skoncentriran sem na eno tovarno. Ne? In zdaj zaradi tega, ker so to zaradi COVID-a pogruntali, se zdaj pospešeno vlaga v gradnjo tovarn mikroprocesorjev v Evropi, pa v Ameriki. Zakaj? Zato, ker je bilo, zakaj pa je se to spet vse tako skoncentriralo, recimo na Tajvanu, s tem, da je zdaj Tajvan še ogrožen zaradi kitajskega, da bi, če bojo Kitajci se odločili, da bi ga pa preključili nazaj, ker je njihov, kao to pa je pomenilo za produkcijo mikroprocesora, pa če gledaš, kaj še večji problem je, recimo se s kakimi obrtniki pogovarjaš, imajo ful težave zaradi pomankanja aluminija, železa, ali pa da je cena vse, par dni nazaj me je razlagal, da je stranka skoraj znorela, ker je delal ene steklenik, ta rastlinjak. Rastlinjak mu je naredil 3 leta nazaj, je bila taka cena, in zdaj je hotel še enega, istega. Pa me je poslal novo ponudbo, pa ne vem, koliko 200% više, on je skoraj znoro, kva se gre. Zakaj je? Inflacija je, ne? Ja, sem pa mu je pa rekel, pa mu je pa poslal cene železa, aluminija takrat, pa danes, ne, in je cena šla v nebo. In zdaj, če se pogledaš, do drži, mislim, da ne vem, 90% metalurgije na svetu, Kitajci spet, ne. Ampak zakaj so prišli v tako situacijo, ker se je prej 20 let vse šibali dol, se je dol poceni naredili in so vsi fino služili na ta račun. Ne? In pa pridemo do tega sistemskega nezaupanja. Na koncu, če gledaš Bitcoin, ali bi Bitcoin sploh rabu obstaja, če bi lahko zaupali monetarnim politikam držav, ali pa da bojo z denarjem delali pošteno, primerno, ali pa če ne bi Nixon, ne vem, da je 72 leta, 71 ti zlati standard odpravil, ker vam je zmanjkalo denarja zaradi Vietnama, ne? In tega prej, če gledaš, ne, kak je pa sosledi dogodkov šlo, dobiš to, ne, in pa, ko gledaš, je spet, da se zdaj zaradi vsega tega, kar se dogaja, zadolžujemo konori, ne, ja. In pa smo spet kaj, vedno bolj izpostavljeni novim COVID-om, ki lahko sploh ne bojo virus, ampak bo nekaj druga, čez leto, 2, 3, 5, zato ker bolj, ko si zadolžen, bolj si ranljiv, bolj si šibek in kaše si bolj te je strah. Zdaj, če te je strah, ker si preveč zadolžen, si v permanentnem stresu. In ko si v permanentnem stresu, pride do, teh raziskav je, kakor hočeš, pride do sesutja pravilnosti delovanja imunskega sistema. In zdaj, ko ti pa imunski sistem ne deluje pravilno, pa pride ena taka, recimo, nič posebnega bolezen kot je COVID in pride do sesutja celotnega sistema in ljudje pa umirajo zaradi COVID-a ali pa z njim, ne? Ampak spet, zakaj je do tega prišlo? Tukaj imaš tisto, ok, se cepeš, zato, da si kupiš malo mira. Ampak zdaj, kaj boš pa s tem mirom naredil? Ali se cepeš zato, da boš šel na morje, ali da boš šel v kino, ali pa da boš lahko, ne vem. Če boš naprej po starem, ker te je prevedlo do tega, ja, ni v redu, se strinjam. Novo cepivo, pa še novo cepivo, pa še novo cepivo. In pa se kaj zgodi? Pa tako kot podjetje postaneš, recimo, kako ne vem, Slovenske železnice, ali pa, ne vem, kjer je še, ali pa Hrvaške ladjedelnice, ker so konstantno dobivali, prav rekli so, finančne injekcije, da so lahko nadaljevali še nekaj mesecev, še nekaj let, ampak po starem. In pa prezlej, kaj se je zgodilo z vsemi temi firmami, ja, zapret so mogla. In pa lahko iz tega pogledamo,
da se lahko tudi človeštvom naredi isto. Sprav cepivo nam je zdaj kupilo nekaj mesecev ali pa leto dni časa, da je verjetnost, da bomo imeli težjo obliko COVID-a manjša. Kaj bomo zdaj s tem naredili? Ali bomo pogruntali, kje smo narobe skrenili, že kdo ve, kdaj nazaj, da smo sploh prišli v situacijo, da en virus COVID-a tok sesuje. Nekaj zdaj, če bi prišli, ne vem, do izbruha bolezni ala kuga, ali pa tuberkuloza, ali pa, ne vem, take bolj, ali pa SARS, ali pa MARS, mislim, da ne, MRSA, no? Da bi prišli do izbruha take bolezni, brzumu, svet, shit, to je pa nekaj konkretnega, smrtnost, ne vem, 10, 20, 30%, da se svet tako ustavi, okej, to je logično in ni kaj druga narediti, ne? Ampak da se pa pri tej bolezni, na začetku prvih, ne vem, par mesecev, ker ni se vedlo točno, še zastopaš. Sem pa, zakaj se zdaj teži k obnovitvi prejšnjega stanja, če lahko upravičeno razumeš ali pa sklepaš, da je glih to stanje pred COVID-om, ker je bilo, če se spomniš, 2019 je bilo vse pregreto do amena, od turizma do gostinstva, do konca tudi, če greš razmišljati, o čem se je veliko govoril po zim 2019, o tem, kako so domi za ostarele kaj. Natrpani, da ni nobenega prostora. En kup tega je, gostinci so jamrali, da ne morajo dobiti ljudi za delati, ker ni delovne sile, danes jamrajo, da ne morajo zadržati ljudi, ker grejo v druge dejavnosti zaradi tega, ker je gostinstvo. Ampak, če pogledaš, vidiš, da so vsa ta, ali pa turizem, preobremenitev, nerealne cene, nizka kvaliteta usluge, ali pa karkoli, glede na to, koliko plačaš, ali pa zabavna industrija, filmska industrija, kvaliteta filmov, ko smo jih gledali, recimo, ne vem, 2017, 2018, 2019, si že mogel prav imeti srečo, da si najdel dober film, ker več ali manj je bilo vse, se veš. Sprav standardi so se znižali. Ja, ker ni bilo treba. Zaradi inflacije vsega, ne. In pa gledaš film, pa tam bereš, da je, ne vem, zaslužil milijardo, praviš, okej, manj da je dober. Pogledaš film, pa si misliš, kva? Zato to gnarja dobiti, ne, in pa vidiš, da je to čist nesorazmerje med tem, kaj daš, pa med tem, kaj dobiš, in to neravnovesje je nasprotju s fizikalnimi zakoni in ga pol more sistem, kot je čas, pa gravitacija, pa ostali fizikalni zakoni, morajo prevladati. Ker ne moreš ti, ker kaj vidiš osnovo, da če hočeš nasprotovati fizikalnim zakonom, moraš imeti ogromno energije, ampak to si pa ne moreš dolgo privoščiti. Ja, ne, jaz se to absolutno strinjam, če govoriva na ravni celotne družbe. Ljudje so pod stresom, ljudje so debeli, ljudje so nezdravi generalno, nezadovoljni, tudi kronično utrujeni. Tako, vse to je res, ampak če ti to veš kot posameznik, vse to, kar si rekel, to veš, da je cepivo, če ga vzemaš na ta način, da odložiš težave, ki jih imaš, če to veš, zakaj se ne bi cepil? Seveda. Se cepiš, samo vprašanje je, kaj boš pa naredil s časom, ki si ga dobil. Tako, se pravi, moraš to vedeti, razumeti moraš, ja. Cepivo je tako, jaz osebno menim, da tisti, ki meni, da ga potrebuje, bo mu tudi bistveno bolj koristil zaradi tega, ker ga želi. In bo na njega odreagiral še dodatno pozitivno. Tisti, ki je pa prepričan, da ga noče, zaradi kakršnega koli razloga in se mu ga usili na tak ali pa drugačen način, je pa verjetnost, da bo imel močnejšo ali pa neželjeno reakcijo na cepivo, že zaradi vlastnega prepričanja, ali pa že zaradi lažnega prepričanja večja. Pa druga stvar je še, če te nekdo, recimo, predstavljaj si, da te je oče, ko si bil otrok in od njega odvisen, silu, da si mogel nekaj delati, ker nisi maral. Kaj boš pol naredil, ko boš zrastel?
A uperu se boš, ne? No, zdaj imaš silse ljudi, da se morajo cepiti, kaj lahko pričakujemo v naslednjih letih. Mogoče se jaz ne bi strinjal, da se morajo cepiti. Jaz sem ful proti recimo temu, da bi bilo nujno ali pa obvezno cepljenje. No, govorimo o dejstvih, kaj se dogaja. Ne? Jaz mislim, da je še vedno opcijsko. Je, sam ti toliko zagrenijo življenje, ali pa otežijo življenje zaradi tega. In ne glede na to, ali je to prav ali ni, so te ljudje prepričani, da je to nasilno. In se pravi, da se proti njim uporablja 3. Newtonov zakon. Se pravi, prisila za tebe je veliko lažje, da narediš nekaj, kar nočeš. Ampak ti boš to sprejel pol kot zamero. Kot zameru temu, da če on to naredil res tako ali ne, tako vseeno, važno je, kako imaš ti percepcijo, da je on to naredil. In zdaj, ko boš nekom zameril, da te je v neki prisilu, boš mu pol hotel vrniti. Ja. In pol bojo te ljudje, ki morajo zdaj po njihovem, se morajo cepiti, da ne vem, obdržijo službe ali pa karkoli, bojo imeli zamero do recimo države in kaj lahko pričakujemo v naslednjih letih, več utaj davkov, en kup stvari, ali pa padec zaupanja v državo ali pa padec avtoritete države do teh ljudi, ki so jih zdaj po njihovo prisilili, da se morajo cepiti, čeprav bojo lahko recimo država imela dober zakon, pa dober ukrep, bo večji odstotek ljudi. Sigurno. Ne, ker to je tisto, ko enkrat zaribaš, pol si težko, veliko dlje traja, da si povrneš ugled. Ne. Zdaj, tukaj pa spet cepivo ja, cepivo ne. Jaz govorim o tem, zakaj smo sploh prišli v situacijo, da se o tem sploh moramo razmišljati. In tudi cepivo, ki ga imamo, kako lahko uporabimo to, da ga imamo na voljo in ga uporabimo, ker vemo, da je to dobro, zato, da bi se rešili iz situacije, da ne bi bili čez 1, 2, 3, 5 let spet v isti, ampak še v hujši situaciji, ker ponovadi, če nekaj ne urediš, se sam slabša. Samo od sebe se nič ne spremeni na boljš, razen če ti ne poskrbiš za to. Ne. Tukaj se mi zdi pri tem vsem, kar je COVID zdaj, najbolj je v njem dobro to, da nam nudi možnost bolj razumeti, kje vse stvari niso v redu. In pa je pa čisto od nas odvisno, ali bomo to rekli v redu, to ne štima, kaj lahko spremenimo danes, pa jutri, pa pojutrišnjem, da bomo zmanjšali to nemoč ali pa občutljivost, ranljivost na določeno situacijo. Jaz si to pač tako predstavljam, to, kar zdaj s COVID-om je tako, ko grejo, ne vem, ko pridejo iz plinarne narediti tlačen preizkus cisterne. In ti cisterno našopajo, ne vem, na 300 barov, pa pustijo 1 uro. Drugače pa plin noter, ne vem, na 80 barov. In pa vidijo, če... Stres test. Ja, v tej 1 uri nič ne spusti, pol je cisterna za 1 leto ali 2 dobra, da je varna. Ne? In COVID, ali pa se to imamo vsake, pa 2008 je bil ta nepremičninski, pa je nazaj bil še internetni, pa vidiš, da to te cikli so vsake toliko let pride en tak stres test in pa se vidi, kje kdo je, kjer je pripravljen, kjer ni, kjer se znajdejo, kjer ne, eni grejo gor, drugi grejo dol. Ne? In mislim, da je ta stvar zdaj, ko imamo spet podobno in ko bomo, ne vem, čez leto, 2, 3 analizirali nazaj, kaj vse se je dogajalo od leta, ne vem, od lani pa letos, pa še mogoče drug let, bomo lahko rekli, vidiš, tukaj je treba spremeniti to. Ne. Ja, tudi krize, če gledava to zgodovino, cikličnost teh kriz, se mi zdi, da so vedno manjše. Vedno manjše so v smislu tega žrtev, absolutno. Zato, ker imamo institucije, ki absolutno fejlajo, ampak imajo nek namen, pa so boljše, kot so bile, ne vem, med špansko gripo. Pa imamo znanost, imamo več orodij, pa ta orodja so recimo da boljša.
za spopadanje s temi krizami. Ne? Ampak posledica tega gre pa na to, kar si ti rekel, da ljudje ratamo kar mal razvajeni, ne vem, ne najdem boljše besede, ne? Ampak če so krize lažje, rataš bolj razvajen. Ne? In potem se to krizo, ki je zdaj, primerja, ali pa z nekimi ukrepi, se primerja z ukrepi, ki so bili drastično večji ali pa bolj so posegali v svoboščine, ampak mi tega nismo sposobni sprejeti zdaj, ne? Ker prej, ko sem mal, pa jaz sem, moram samo to povedati, jaz sem absolutno za svobodno odločitev tega, a nekdo vzeme nekaj v svoje telo ali ne. Ampak jaz mislim, da nismo še tam, kjer bi bilo to zapovedano ali pa, da bi nekdo bil prisiljen, da je cepljen. Ne? Ker še vedno imamo tukaj, lahko si prebolel, lahko pa se testiraš. Ne? Ampak ljudje pa reče, jaz se ne bi testiral vsak teden. Aha, ok. Se pravi, ne bi to, pa ne bi tudi posledic vsega tega. Ne? Se pravi, v bistvu neko svojo verzijo realnosti ljudje želimo. Ne? Se pravi, zavrnem cepljenje, zavrnem testiranje, ne bi pa zavrnil, da bi šel v shopping center. In pa jaz ne pravim, da je prav ukrep ali ne. Sam pravim, da vsaka odločitev v življenju posameznika ima posledice in mislim, da jo ima. To je realnost. To je zakon vesolja. Ampak človek pa ni pripravljen tega sprejeti in potem trpi. Trpi pa se upira. Ne? Sej upor je kdaj dober, a ne? Da se zbalansira. Ampak pravim to upiranje besedno ali pa to, kar se zdaj dogaja na družbenih omrežjih, kle ful energije vidim, da ljudje izgubijo. Mogoče imajo pa prav. Ko vidiš recimo te energijo, ki jo vidiš, ki se širi po socialnih omrežjih, je v glavnem kaj? Sovraštvo, bes, prezir, protest, pa maščevalnost. In to so vse posledice nemoči. Zakaj so pa nemočni? Zakaj je toliko ljudi nemočnih, da potem to energijo v obliki teh čustev izražajo na določene skupine ljudi, kjer pač ko so, se to je vedno itak bilo prisotno. Na drugi pol v bistvu se je vse. Ja. Kjer pol to dela, ampak na drugi pol se znaš. Na drugi pol, ne. In pa v bistvu pride do tega, da se na tak način vse skupaj razelektri. Sam spet pa nekdo prijema to energijo in mu dela škodo. Je pod stresom, je jezen, je žalosten, je prestrašen. In kaj se pa zgodi? Njegov imunski sistem se še dodatno sesuje. Tudi zaradi tega, ker se recimo bereš komentarje, daš nekaj na Facebook, nekaj napišeš, pa ti od spodaj dobiš pa črno-belo varianto. In pa, ko to bereš, ti ni vseeno. In pa spet, ali to na tvoje zdravje pozitivno ali negativno vpliva. Ne? In pa vidiš pretiravanje v tem, da je to preveč in pa ti je logično, da ta čustva, ki jih v bistvu bereš v teh komentarjih, sploh niso namenjena tem, na katerega je komentar omejen, ampak je to praznenje viška energije, ki jo ima zaradi čist drugih stvari, ki so pa iz tvojega osebnega življenja, na katerega on sploh nima nobenega vpliva. Sam raždaš na njega, ker lahko, ko pa da bi to energijo uporabil za spreminjanje svojega življenja v bolj kvalitetnega ali pa kakorkoli tem rečemo urejenega in bi pa bil s tem tudi manj podložen takim težavam, kot je COVID. Z ali pa brez cepiva. Ne? Ja, pa tudi ta dokazovanje več vrednosti napram, lahko rečemo, drugem polu ali pa drugim ljudem. Ne? Pa to, jaz poudarjam, velja za obe strani. Da ne bo kdo slišal, kot da jaz eno stran samo, ampak slučajno sem se postavil na to, da ima lahko malo tako. Ampak ja, to nekaj več vem, nekaj več vem kot ti, ali pa ti si zaveden, pa ne vidiš nečesa, ne? In konstantna ta borba med nami, kdo je več vreden, kdo več ve, kdo je bolj zavesten, kdo je bolj duhoven, kdo je bolj, ne, to je borba ego, ne. In to se zdaj vse potencira, sploh na družbenih omrežjih, pa še eno to krizo daš, ki je taka kriminalka, dokumentarna kriminalka, v kateri sem jaz akter. Ne?
in potem dobiš vse, kar človeška psiha zelo obožuje na neki ravni. Ne? Ja, sem spet. Če je recimo nekdo v otroštvu imel svojo vrednost, ta ne bo imel kompleks manj vrednosti, ki ga potem poskuša pozdraviti s tem, da je več vreden od drugih. Tudi neopravičeno. Ne? Vse ti, če poznaš določeno področje, če se spoznaš na nekaj, imaš upravičeno občutek ne več vrednosti kot take, ampak da si da več veš o tem in pa lahko tudi jasno več o tem poveš, kot tisto lečevle sodi na ekopiter. Ne? Pa če nekdo reče, če nekdo reče, ti pa ne veš, ti toliko veš, da ga niti ne rabiš prepričevati, da veš. Toliko veš. Oziroma, toliko si siguran v to. Ne? Pa lahko tukaj vidiš, da ta toksičnost na socialnih omrežjih je v bistvu projekcija toksičnosti iz družinskih odnosov, ko je bila oseba v položaju nemoči, v otroškem položaju in je imela občutek, da nima prave vrednosti v življenjih staršev, da je mogoče na poto, da je odveč, karkoli, in pol to zakopljaš noter v sebe in pol, ko pride stres testi, pa to eksplodira. Ne? In pol ta žolč, ki ga bi mogel dati nazaj, tistim, ki so ti ga dali ga daš nekom ali grešnem kožlu ali pa žrtvenem jagnjetu, se vseeno. In pol je napaden s tvoje strani in ga to spomne, kako je bil napaden strani, ne vem, šolcev, brata, tete, ne vem, kogarkoli. In pol jasno na tak dražljaj alergično reagira, pa še sam ne ve zakaj. Pa gremo pa v ping-pong tretjega Newtonovega zakona. Akcija, reakcija, pa ta reakcija sproži akcijo nazaj in pa se to dviguje, dokler ne pride do neke točke, ki se prekine. Ne? In po eni strani je dobro, v narekovajih, da so ljudje tako kronično utrujeni, da ne pride do nasilja. Ja, fizičnega, ja. Ker enostavno, ampak glih zaradi te kronične utrujenosti, neprespanosti, izčrpanosti, so pa sploh toliko občutljivi na recimo COVID, da rabijo, da je sploh do tega prišlo. Ker imaš en kup raziskav, da recimo, če ne spiš 8 ur na dan, ampak spiš 6 ur na dan v povprečju, ne da si v posli, spiš, ne? Da se tvoja občutljivost na respiratorne viruse dvigne za 500 do 600%. Zdaj se lahko ljudje vprašajo, ne vem, če so delali tako raziskavo, moja niso, kakšen je bil spalni vzorec teh, ki so imeli težji potek COVID-a. Ali so imeli dost globokega spanca, ali so imeli dost REM spanca. In jaz mislim, da bi videli, da je tam velika podobnost neprimeren spanec, zdaj zakaj ne spi dobro, je spet drugo vprašanje, s tem, da je pol bil dodatno preobčutljiv na določeno vrsto bolezni in da je na njo odreagiral pretirano, sistemsko in je mogel politi na intenzivni oddelek ali pa na respirator. Ne? Čistko, ker če gledamo, je tako ogromna razlika reakcij na isti virus med enimi, ki imajo čist asimptomatsko, k sreči je večina, ne? Pa med enimi, ki pa na njega odreagirajo tako, da se čisto razpadejo. In se moraš vprašati, zakaj je taka razlika, če je telo pri obeh zelo podobno in deluje, ima pa virus je isti. Ja. Pa virus je isti. Zakaj? In to je tako, ko imaš recimo krizo, zakaj ena podjetja sploh nimajo nobenih težav, ena celo poslujejo boljš, ena pa takoj propadajo. Jaz tukaj pa gledam, da tiste recimo, ki so en teden po začetku lockdowna so zapirali firme, zaradi stres testa so podobni tem, ki recimo morajo zaradi izga COVID-a iti na intenzivno. Pa to ne pomeni, kad doskrat podarjajo, ja, ta je bil pa na olimpijadi, pa ima težki COVID. Tako da recimo te, ki hodijo na olimpijado, so zelo zdravi. Pa ki so v bistvu zelo prekurjeni. To ne možeš verjeti, ko recimo delaš z njimi, koliko so v izgorelosti, kronični utrujenosti, pa se ne zavedajo tega. Ne.
In pa je logično, da ko jaz preberem, ta je bil zdrav, pa je zbolel, pa je mogel v bolnico, da ni bil bolan, ali pa ker ni bil bolan, pa zdrav, to ni isto. Ker ti lahko nisi bolan tako, da imaš neko diagnozo, pa si neprespan, premalo piješ, preveč se giba, ali pa si odvisen od gibanja, oziroma imaš strah pred sproščenostjo. Ker je osnovn gradnik pravilno delujočega imunskega sistema je, da se lahko sprostiš, greš v parasimpatično stanje avtonomnega živčnega sistema, zaradi tega, da se takrat telo spočije, se reorganizira, naštima nišan na imunskem sistemu, da lahko prepozna, kaj je dejanska recimo nevarnost, ali pa kaj je pa nekaj, kar je dobrega. Ali pa recimo, če nisi dovolj pogosto v parasimpatičnem stanju, ali pa da si v močnem simpatičnem stanju, ti se kri začne zbirati bolj v trebušni votlini, kar pomeni, da imaš manj krvi v zgornjih dihalih, kar pomeni, da je tvoj imunski sistem v zgornjih dihalih manj učinkovit. Pa imaš še drug problem, da recimo, če si preveč napet, imaš preveč napete mišice okrog trebušne votline. Ker imaš preveč napete mišice, se trebušna votlina pri dihanju ne spreminja oblike. Ker trebušna votlina ne spreminja oblike, se ne more primerno spreminjati velikost prsne votline. Ker se velikost prsne votline ne spreminja primerno, je dihanje težje in pa nehaš dihati na nos, pa dihaš na usta. Če ne dihaš na nos, ne gre zrak čez nos, ne samo, da se filtrira, ampak je v nosu povišana koncentracija dušikovega oksida, ki v bistvu sterilizira, uniči veliko količino patogenih organizmov, to se pa ne zgodi, če dihaš na usta. In zdaj, če ti ljudi prestrašiš, ali pa so prestrašeni zaradi nekega stres testa, kaj misliš? Bojo dihali bolj na nos ali bolj na usta? Ne? Ja, bolj na usta. In govorijo, dajte masko čez nos, noben pa se ne pogovarja, kako pa dihate, ko imate masko gor, ali dihate na usta, ali dihate na nos. Ker je veliko bolj škodljivo dihanje na usta brez maske, kot pa dihanje na nos z masko. Samo tem spet, ko se peljem na kolo ali pa hodiš, ali pa si v avtu, pa gledam ljudi, ki jih vidim, ki se peljejo nasprot, mogoče na 10 ljudi vidim enega, da ima usta zaprta, ko sedi za volanom in pele avto, pa si misliš, kaj takega počneš? Sediš, držiš volan, pa nogo imaš na gasu, to je to. Zakaj dihaš na usta? In to je, recimo, in zdaj, zaradi tega pomeni, da prvič je pretiranem stresu, drugič je v tem, da ne uporablja pravilno respiratorni sistem za to, za kar je narejen, in pa je logično, da je bolj občutljiv na respiratorne bolezni, med katerimi je ena od njih tudi COVID. In zdaj, če bo nekdo se cepil, pa bo še naprej dihal na usta, bo kaj? Njegov imunski sistem ne bo se dvignil in bo pa kljub cepivu lahko zbolel za COVID-om. Ne, mogoče tako resno, kot bi, zato je pa cepivo super, samo bo pa problem potenciral in se bo pa preselil na drugo lokacijo ali pa v drug čas in bo se razbil v hujšo obliko. Težave s srcem, ali pa, ker zdaj, če imaš ti recimo previsoko napetost v trebušni votlini zaradi simpatičnega, ali pa pretirano aktivnega simpatičnega stanja avtonomnega živčnega sistema in se ti vse skupaj energija jo povlečemo v trebušno votlino, da se zaščitimo, tako kot recimo, če padeš v fejs hladno vodo, se ti kaj zgodi v trebušni votlini? Dvigne se pritisk. Zdaj, dvig pritiska v trebušni votlini pa tudi vpliva na dvig pritiska v prsni votlini. Tam je pa kaj? Srce. Zdaj, če je pritisk okrog srca skozi povišan, ali to pozitivno ali negativno vpliva na delovanje srca. Zdaj, nekdo, ki ga recimo strah okužbe za COVID-om, pa je prestrašen zaradi tega, ali se bo okužil ali ne, ali ima on masko ali nima, ali se je razkužil ali se ni,
tak je. Stokrat boš dovzame cepivo, pa se pomiri. Ok, sem zaščiten nekaj časa, ne vem, koliko je zdaj, 6 mesecev ali koliko, 8, odvisno. Ok, kaj bom pa zdaj naredil v tem času, da bom uredil svoje, ne vem, dihanje, spanje, gibanje, odnos do časa, odnos do energije, da bom manj občutljiv, manj izpostavljen, ko bo nov stres test. Tako recimo bi plinarna videla, te cisterne, take, ki so, ko delamo po 10 letih, stres test, jih 15% popoka, kaj bi naredili? Jih pustili noter ali bojo proizvajalcu rekli, fantje, te cisterne niso v redu, dajte zamenjati material, dajte debelejšo, ne vem, steno, ker bi videli problem. Zdaj, stres test jim je, če pa stres testa ne bi delali, bi pa mogoče čez 15 let imeli serijo eksplozij cistern, kjer bi lahko ljudje pomrli in bi rekli, shit, nismo vedeli. Na tak način jaz razmišljam o COVID, in zdaj cepeti, je pač čisto odvisno od vsakega posameznika itak. Meni se zdi večji problem ta, koliko sem že rekel, zakaj se nekdo sploh je postavil v tako situacijo in bi se mogel vprašati pa reči, ok, ni to slučajno, kaj pa je lahko, in pa se lahko informira pa reče, ok, vidim tukaj, delam napake, tam delam prav, bom vložil čas pa energijo v to, da bom tisti, ki sem šibek, zboljšal. Veliko za pričakovati, to, kar govoriš zdaj. Ja, vem, na koncu so pa tudi vložki, kaj se bo dogajalo v prihodnosti, če tega ne bomo se lotili na podoben način, pa tudi veliki. Zdaj, kao fuzijo mislijo, da bo kmalu pa to, pa bomo pa spet bili super, ko bomo imeli ogromno energije, ko bo poceni. Sam realno bomo še bolj razvajeni na tem področju, da bomo lastno neučinkovitost pokrivali z višjo učinkovitostjo tehnologije. In to, kaj tudi če gledaš ko lastno neučinkovitost in našega imunskega sistema pokrivamo z višjo učinkovitostjo tehnologije ali pa znanosti, tako kot sprej rekel medicine, španska gripa ali pa danes, kar je ok, sam dolgoročno gledano je pa to pot v velike težave, čez ne vem koliko let. Ja. V tem kontekstu. Ja. Super uvod. Nisem te niti pozdravil. Zdravo. Imam par vprašanj, hvala, ker si spet prišel do mene, vedno mi je veselje se s tabo pogovarjati, pa tvojo perspektivo dobiti. Tako da, mogoče lahko malo o IQ spet govoriva, tako bolj v globine, zdaj to tretja nekako najna, kako bi rekel, epizoda. Okay. Tako da mogoče lahko začneva, malo me zanima glede športnikov, športnih dosežkov pa poškodb v povezavi z IQ-jem. Zanima me vse, tvoje izkušnje glede tega, tvoje mnenje glede tega, težave, ki jih vidiš v družbi, glede športnikov. Vse nekaj sva že načela prele, kaj si omenil. Za rekreativnih ali na splošno? Na splošno bi rekel, pa lahko oboje pokrijeva, če se kdo najde. Ja, šport je v bistvu tako, ko so se že pogovarjala, žrtev pretiravanja. Više, hitreje, močneje, to je vse cool. Če to delaš zmerno in usklajeno z sposobnostjo telesa, da postaja boljše, ne pa sposobnostjo ega ali pa zavesti. Zdaj problem, kot ga IQ dojema in se do njega vede, je pač ta, da telo čas dojema realno, zavest dojema čas relativno. Zdaj, dojemanje časa strani zavesti je pa, koliko natančno znamo določiti čas zavestno, je pa odvisno, koliko dobro imamo povezavo med telesom pa med zavestjo. Ker telo je nek, recimo, metronom, ki je 1 sekunda, zavest pa ta čas dojema relativno. Zdaj imam program IQ dihanja, kjer delajo po metronomu, in ko jih pa vprašam, jih pol ali pa še več kot pol reče, da imajo občutek, da ta moj metronom je pokvarjen, da včasih je
razmak med enim pa med drugim udarcem ful dolgi, drugič je ful kratki, čeprav vsi vejo dejansko, da on dela pač tako, kot dela. In tukaj je pa problem, da če zmanjšamo vpliv telesa na zavest, potem se ne zavedamo realnosti časa. In potem, ker se ne zavedamo realnosti časa, se lotimo dvigovanja forme, brez da upoštevamo realen čas, ki je potreben, da se telo izboljša, ampak gremo prehiter. Hočemo v 2 mesecih narediti nekaj, kar bi realno rabili maraton, pol leta. Recimo. No, recimo, vse na koncu. Vse isto je pri podjetjih, isto je pri vseh stvareh. Vse hočejo, recimo razvoj avtomobila, če gledaš, hočejo čim bolj na hiter, pa pridejo pa napake. Pa to nismo videli, pa ono nismo, ali pa če gledaš programe, igrice. Včasih so mogli kaj? Igrico do konca razviti in dati na CD in to je to. Danes igrico naredijo na 3/4, pa sam dobivaš peče, tp, ne. In na tak, se pravi, odnos do časa, ki ga spet tehnologija danes omogoča, da če ne bi bilo interneta, tudi danes igric ne bi mogli. Na ta način. In pri športu je isto. Kaj vidim recimo pri ljudeh, ki pridejo k meni zaradi posledic športnih poškodb ali pa z namenom, da bi izboljšali športne rezultate, oziroma najbolj pogosto pridejo zaradi tega, ker ne morejo odpraviti razliko med rezultati na treningih pa med rezultati na tekmah ali pa dirkah ali pa pač karkoli že je. In ni jim jasno, zakaj je ta diskrepanca. Ne? In pa v bistvu, ko gledaš, vidiš, da se pri športu, pri pripravah na šport, pri zahtevah, ki jih imajo do športnika ali pa športnik do sebe, čas jemlje relativno, nerealno. In pol relativno odnos do časa poskušajo vsiliti telesu, ki pa ne more čas dojemati relativno, ampak samo realno. In pol pride do konflikta. In ta konflikt pol se izrazi v obliki poškodb, v obliki obrab, v obliki ponavljajočih se napak. Kljub temu, da so vsi, ki so noter v procesu, trdno odločeni, zavezani in naredijo vse, kar je v njihovi moči, še več kot tega, da bi to spremenili, delajo račun brez telesa. In pol telo pa sam pošle. Prosim plačati, s tem, da telo računa z obrestmi. In te so, tle, ko to delaš, višje so. Ne? In pol pride do takih paradoksov, da običajno, ko delam z nekom, ki je zelo športno aktiven, je za svoje leta realno gledano v slabšem psihofizičnem stanju kot nekdo, ki je zmerno športno aktiven. Čeprav se jasno ta oseba tega ne zaveda, ker je prepričana, tudi zaradi ločenosti med telesom pa med zavestjo, da je on v redu. Sam ima pa težave, ki jih pa ne zna razložiti, in je pol išče rešitev, recimo pri IQ-ju, ampak pol, dlje ko delam z njim, bolj spoznava, kje je hotel prehiteti čas. In zaradi tega prehitevanja časa, ki ga pa čas ne dopušča, ker nimamo časovnega stroja, pa vprašanje, če ga bomo kdaj sploh lahko razvili, to bližnjico moraš pa plačati s tem, da si slabši na nekem drugem mestu. Pa ni nujno, ne govorim za samo poškodbah telesnih, ampak pa vidiš, da imajo zaradi prevelikega pritiska, nerealnega odnosa do časa, imajo lahko poškodbe recimo v partnerskem odnosu, imajo poškodovan odnos do otrok ali pa do sotekmovalcev ali pa do strokovnega štaba, če ga imajo. Ne? In pa vidiš, da mogoče telesno niti ni poškodovan, ima pa poškodovane odnose okrog sebe, ampak to je poškodba, če gledaš, enaka, zaradi tega, ker prehiter želi doseči nekaj, kar telesno dejansko po normalnem, po realnem odnosu do časa ni mogoče doseči. Drug problem, ki je pa pri športnikih zelo pogost, je pa to, da otrok,
čuti, da je njegov starš imel močno željo, da bi uspel v nekem športu in pol intuitivno njegovo željo prevzame za svojo. In pol si on izraz željo, ne vem, a oče, recimo, je imel ful močno željo, da bi bil uspešen košarkaš, pa ni. In pol njegov sin to začuti, in pol on vse razvije ful močno željo, da bi on bil uspešen košarkaš, jasno, kot to oče vidi, je navdušen. Pozitiven feedback. Mu bo vse dal, pel ga bo, kamor bo hotel, dres kupil, tenis copate, karkoli. Sin bo vreden takrat. Ja, in pol sin vidi, to je pa dobro, ne, mava odnos, nadstandardn, pol doskrat mama kar zgine v ozadje, ne, in pol sin daje veliko več v to, ker je prepričan, da to želi, njegovo telo pa ne. Ker enostavno to ni želja njegovega telesa, ampak želja njegove zavesti oziroma podzavesti, ki jo je dobil od svojega očeta. In pa se zgodi kaj? Tam pri 14, 16 ali pa 18 se začnejo v telesu dogajati serija čudnih, nenavadnih poškodb, nima sreče. Tem pa res ni usojeno, rečejo. Ali pa lej, koliko se trud, ampak glih, ko je bil zelo dober, mu je počela tetiva, je zlomil nogo, je padel, ne vem, nekaj. In pa, ko z njimi delaš, točno vidiš, da v glavi imajo jasno, hočem to. Ne? Če pa gledaš na isti odnos do iste stvari, pa opazuješ sem njihovo telo, pa zbrišeš njihovo zavest, pa njihov super ego, pa vidiš, da teleso se upira to, kar dela do konca. In jasno, dokaj imaš ti dovolj močen motiv, boš ti telo povozil in boš šel naprej, tako kot podjetnik. Se to sem hotel vprašati, ne? Isto. Je zelo podobna situacija. Isti, podjetnik bo isto rekel, hočem ta, ne vem, startup dvigniti na to. Čeprav bo mogoče pa delal nekaj, kar se mu telesno upira. In pa ga bo telo vedno bolj poskušal, hej, halo, daj, ne, jaz sem tudi tukaj. Ne, daj, ni cajta, daj, moramo. In pa bo dosegel to, pa bo pa telo rekel, pa ko bo dosegel tisti nek zastavljen cilj, bo pa njegov motiv takrat padel in bo ta diktatura uma nad telesom, uma nad materijo popustila, tako da bo telo, kot da bi ga spustil iz ograje ven, bo pa ponoril. Ne? In pa se jim takrat sesuje. Recimo tipičen primer tega imaš, en kup raziskav je bilo narejenih, da ne vem, 50-60% maratonskih tekačev v enem tednu po pretečenem maratonu zboli za neko respiratorno prehlad ali pa kaj hujšega še. Statistično verjetnost je to nemogoče. Ne? Pa, ko teče, gre tok prek sebe, z močjo volje, da pa je treba plačati pa ceno na ta način, da se pa mora umiriti, ker ga telo prisili to. Ali pa, ne vem, taken zelo očiten primer tega nerazumevanja med zavestjo pa med telesom so stres fakture, kad ti kar kost poč, na nogi, stopalo, kjerkoli, pa sem pišel kaj, treniran, zdrav, mlad, teče malo tam, džugira po stezi, pa mu kar kost poč. Kaj, da je to neka 80 let stara teta, še rekel, ne, ok, osteoporozo, pa to, ampak točen, če gledaš z vidika, ko vidiš, da ga ima telo že toliko poln kufer, da enostavno ne ve, koliko bi ga ustavil in ga pa ustavil na tak način. Ne. In pa to hitro sanirajo, pa on, pa športnik še hitreje gre nazaj v priprave, ne. In pa se mu ta problem prestal pa nekam drugam, v bolj konkretno obliko in pa priješ do tega, da so, ne vem, tam pri 25, 27, 30 letih že vsi več ali manj večkrat operirani, rehabilitirani, poškodovani in reče, lej, to je pač cena, ki jo moraš plačati. Te dve
vidiš, da želi s tem, ko bo dosegel, dokazati se pa drugim, da ni tak, ko so rekli, da je boljši, ali pa da neko neuresničeno željo njegovih prednikov on uresniči, zato da bojo oni zadovoljni in pol dela to, kar dela v nasprotju s svojim željam. In pri takih športnikih pride pol do nadpoprečno velik težav, ki se jih pa pol da reševati skozi to, da jim to na njim razumljiv način razložaš, da pa je skozi aktivne terapije ali pa vaje dejansko se zavejo, kako slabo čutijo telo, pa jih pa tudi jasno moram naučiti, kdaj je dobro, da telesa ne čutijo, kdaj ga pa morajo. Ker je logično, da nas ti ne moreš v vrhunskem športu skozi čutiti telo. Ja, ker pa boš rekel sorry. Preč neprijetno. Ja, lahko pa, ker ne vem, dela s tenisačem in ga vidiš, ko hod k tebi na srečanje pride in točno vidiš potem, kako hod, da je tenisač, tudi če ne bi vedel, ker ima zategneno recimo en kup mišic. In zdaj, če bi tako hodil po tenis igrišču, bi rekel, ok, razumem, zdaj, igra tenis in je pripravljen, da uvrne servis in ima zategnene mišice okrog desne rame, drugač diha več, teže ima na eni strani kot na drugi. Je logično, mora biti nesimetričen, zato da bo lahko bil dober v nesimetričnem športu. Ampak od njega vidiš pa, kako gre z avta ali pa kako sedi, čeprav ne igra v tenis, pa vidiš, da ima pa tukaj kronično nesimetričnost, ki jo pa fura zdaj že 24 ur na dan, ne samo na 4 ure, ki trenira, ampak še v njih 20 ur, ki ne trenira. Pa je možno na nekih high levelih, lahko rečeva poslovno ali pa v športu, sploh preklopiti ali plačaš za ta preklop tudi neko ceno v manjšem performansu, takrat, ko pa se dogaja. Ker tako razmišljam, če je nekdo prilagojen na vse načine temu, da performa v določeni stvari, se mi zdi mogoče logično, da je tudi v tem stanju izven te igre, ne? Da je pač to neka cena, ki jo moraš plačati. Ne? Sej, veliko se pogovarjamo o tej ceni, ki jo plačaš za nekaj, pa o posledicah. Vse ima ceno, vse ima akcija, reakcija. Ne? In a se ti zdi, da je možno imeti nek balans, čeprav delaš stvari, ki so totalno izven balansa, se pravi si na tej distribuciji full na vrhu, ne? Se pravi, nisi v balansu generalno. Tako je. Eno od osnovnih pravil, ki ga vidiš, je, da tisti, ki te na vrh pripelje, te bo tudi z vrha spravil dol. Ista stvar. Če jo ne spremeniš. Zdaj, logično je, da ko ti se dviguješ, boš dal vse od sebe, si mlad, zagnan, zdrav, greš in prideš na nek nivo. Potem pa, če prehiter priješ na ta nivo, če greš ti počasi, poli tak ni nobenega problema. Jaz sem danes tržišče, jaz sem tem zahteva od športnika, da je čim prej, čim boljši. In tukaj je pol ta konflikt, ki sem že na začetku rekel. In zdaj, ko ti v določeni točki, ker recimo k meni itak ne pridejo, ko je vse v redu. Ko bi. Pridejo, ko ne morejo več biti tako dobri, kot so bili do takrat. Takrat pa vidiš, da je ta pristop, pa njihov mindset, pa odnos med njihovim telesom, pa njihovo zavestjo, ni več dovolj dober, da bi lahko ostali na nekem nivoju ali pa šli še više, seveda je treba spremeniti tudi pristop. Ampak takrat so oni že imajo neko pozicijo, imajo neka sredstva, so dosegli nek nivo, pa niso začetniki. In takrat pa ne da, in za podjetnike in za športnike, takrat ne da ali bo ali ne bo to naredil, ampak dejansko mora spremeniti in v življenje dodati več kreativnosti. Ker drugače pa si konj, ki sem gre in na tak način pa ne moreš biti dolg uspešen, ne v poslu, ne v športu, ne kjerkoli drugje. Mora se transformirati na tej poti. V bistvu. Če ne boš
če ne boš mogel pa začeti golfati. Čist simpel. Tako, ne vem, podjetnik. Najprej je ful kreativen, inovativen, tak in drugačen, zaradi tega uspe. Kaj se zgodi, ko je uspeh večji? Pritisk na njega je vedno višji. Če hoče pritisk zdržati, mora biti vedno bolj trd, mora biti vedno bolj napet. Najprej 1 uro na dan, pol 2 ure na dan, pol 3 ure na dan in to se pol v 10 letih recimo priješ, da si skozi trd, tudi ko spiš. In potem prije do tega, da se ne zna več sprostiti, razen s kakimi odvisnostmi, recimo jim. In taka oseba pa je izgubljena kreativnosti. Ali pa je kreativna samo, ko ga ima malo, ali pa vzame določeno substanco, ni pa naravno, ni sposoben iz svoje sproščenosti razviti spontanost, iz spontanosti pa kreativnost. In pa izgublja edge v poslu ali pa v športu, postane predvidljiv, postane trmast, zategnen, še eno ful dobro nadaljevanko, milijarde, billions. Billions. No, poznam, ampak nisem gledal še. To so kaj neki milijarderji, ki so full high performeri. En hedge fund, pa en državni tožilc in pa gledaš, kako igrata tenis celo serijo, kdo bo koga. In pa vidiš, da tudi recimo oba dva sta full high performance, sposobna brihtna, spomin, vse v nulo, ampak družabno življenje pade, zakon pade, ampak ta stres vidiš, koliko jim v bistvu vzame sposobnost, da bi razmišljali kreativno. In pa se morajo obkrožiti z ljudmi, ki so kreativni. In pa reče, daj mi ideje. Daj, spomnim se jih, nimam jih. In zdaj, če tu ne znaš najdeti to sposobnost, da se sprostiš, ker je pa pol problem, ker se kronično zategneš na poti na vrh. Bolj, ko si kronično napet, slabši je stik tvojega telesa s tvojo zavestjo in bolj kljub temu, da se ti zavedaš, da so zdaj stvari take, da se lahko sprostiš, se telo ne sprosti. Bolj, če ni sprostitve, ni spontanosti, če ni spontanosti, ni kreativnosti. In bolj v bistvu zgubljaš sposobnost, da dejansko s kreativnostjo dviguješ rezultate, tako poslovne kot športne, pa ti pa ostane sem kaj še? Golfat. Utaje, manipulacije, prevare, doping in kup teh stvari, zato ker si toliko vložil, pa tak status imaš, pa ta je dobra ena, mislim, da je židovska kletvica, da Bog da imao, pa nemao. To najbolj boli, da imaš, zdaj, če ti nikoli nimaš otroka, pač okej. Ampak najbolj boli pa, če ga imaš, pa ti pa umre. Zdaj, ko ti dosežeš nek status, neko stopnjo, pa vidiš, da ne moreš več obdržati, boš naredil vse, tisto, je dovoljeno in tisto, ni dovoljeno. To, kar mi jaz nudim, je pa, da začnejo to kronično zakrčenost čutiti in pa spoznajo, da so že toliko dosegli, da dejansko ni več niti potrebno, da so v napetosti 24 ur na dan, ampak če so 4 ure, kot tenisač, ko je na tenis igrišču, je nesimetričen, bolj stop na desno nogo, pa bolj ima napeto desno ramo od leve in tako naprej. Ko pa zaključ s tenisom, pa se sprosti in hodi, kot da ni tenisač. To je recimo ko jo učiš. In na ta način v bistvu si povrne bolj pravilno razmerje med sem napet, ker sem pod pritiskom, zdaj pa, ker sem bil pod pritiskom, sem dosegel določene rezultate in sem si zaslužil počitek. Zdaj pa počivam in ko počivam, hočem biti pa sproščen. Zdaj to vsi itak hočejo, sam, če je nekdo kronično napet, pa se tudi takrat, ko naredi posel, ko dobi medaljo ali pa karkoli, on je še kar napet. In pa se ne more do konca sprostiti, pa prije še drug problem, mišičen, je pa to, da poln potencial mišice lahko doseže samo, če jo do konca sprostiš. In takrat se do konca napolni z energijo, potencialno energijo, zato da je pol, ko
jo potrebuješ, ko pa ti potrebuješ kinetično, gibalno, pa ti pošleš v mišico signal, da se ne iztisne, skrči, da se dvigne tonus in se ta potencialno spremeni v kinetično. In zdaj, če ti ne moreš mišice do konca sprostiti, ker je ne znaš, ali pa ne veš, da obstaja senzorno-motorna amnezija, pa ne veš, da je to čustveno pogojeno stanje, ki ga razviješ večinoma že v otroštvu in tako naprej, ti niti ne veš, da tvoje mišice ne morejo dosegati polnega potencijala, ker se ne sprostijo do konca. Bolj, če gledaš, da mišice definirajo, kdo mi smo, vedensko, ker omogočajo gibanje pa tisto, kar mi smo, pa vidiš, da recimo nekdo, ki se ne zna, ali pa tudi ne ve, da se ne sprosti do konca, nikoli ne doseže polnega potencijala in pa poskuša na druge načine pride do tega polnega potencijala, kar je pa nepravično in nepošteno in pa vodi v travme ali te osebe, ali drugih oseb, ker jih recimo preveč delavce izkorišča, ker ne razmišlja dovolj kreativno, da bi ugotovil, kako dvigam dodano vrednost. Pa bi lahko ljudje recimo delali 4 dni na teden, pa bi v teh 4 dneh zaradi boljše kreativnosti vodstva podjetja dvignili dodano vrednost med vhodom pa izhodom in bi dosti zaslužili, da bi lahko delali recimo en dan manj, pa bi ljudje imeli recimo 3 dni dopusta, pa bi bili bolj sproščeni, bolj svobodni, hkrati pa imeli dovolj sredstev za normalno življenje in bi bili manj občutljivi na COVID, bolj zadovoljni s sabo, z življenjem, ki ga živijo izven službe in tudi v službo bi prišli bolj polni idej pa vsega ostalega. Sam to narediti pa ne moreš kar tako, da se odločiš. Zdaj bo nekdo poslušal to, bo rekel, ok, od jutra naprej bo pa, ker ti imaš izmeri noter vseb kronično zakrčenost, ki je podzavestna in glih zato je... Nimaš dostopa. Ne veš, da je imaš. Lahko sem tako sekundarno opaziš v določenih načinih, kako živiš, ali pa ko greš razmišljati, zakaj mi se dogaja to, kar si ne želim, je skoraj vedno odgovor, zato ker imaš podzavestno zakrčenost telesa in ne znaš čutiti pravilno časa, ali pa se ne zavedaš časa realno, ampak relativno in pol je tukaj, ker pa čas določa potek vseh dogodkov, zdaj, če bi čas dal na 0, bi se zgodil kaj? Vse bi obstalo, se ne bi premaknilo in vsi bi nehali živeti. Statika v bistvu. Mir. Mrtvo. Umrli bi. In zdaj je logično, da če imaš ti odnos do ene vrednosti, ki rečemo čas, popačen, čas je pa tisti, ki absolutno ureja, kako se vse dogaja, imaš pa problem. In zdaj, ko se učijo IQ metodo, dejansko se učijo, kako razumeti čas. In pa lahko tudi športnik bolj realno, sam pri sebi razume, ok, tukaj imam to pa to težavo in pa lahko bolj realno oceni, koliko časa mora vložiti, pa na kakšen način, da bo to uredil, da se bo tukaj dvignil in bo lahko šel pa na višji nivo, brez da bo iz telesa zahteval preveč in ga pa telo ne bo rabil skozi poškodbo, bolezen ali pa bolečino opominjati, da ima nepravilen odnos do časa. Samo to pa je kombinacija, da razume, da čuti, da spremeni dihanje in tudi recimo na višjih ravneh se tudi veliko dela na spanju, ker je spanje spet osnovni predpogoj za vse ostalo. In če imaš ti lahko ne vem koliko zdravo ješ, pa ne vem koliko pravilno piješ, pa se ne vem koliko pravilno gibaš, če imaš spanec nekvaliteten, bo vse ostalo šlo. Ne bo učinkovito. Tako da tukaj je šport, čeprav pač delo športnikom ali pa s poslovnežem je podobno. Kaj pa v družbi je nekako veliko govora o tej izgorelosti pa kronični utrujenosti, zdaj se knjige pišejo, bere se o tem, zavedanje se dviguje, rečemo temu. Kako se pa ti s tem v bistvu soočaš, pa koliko ti vidiš tega v družbi? Pa zaradi tega pridejo do tebe tudi, ali so bolj
posledice, ki jih imajo zaradi nepravilnega življenja, ki se odražajo na telesu, ali je bolj duševno, lahko rečemo temu? Absolutno gledano, 100% ljudi, ki pride do mene, pride zaradi izgorelosti, ker ne morejo več vzdrževati predhodnega načina življenja brez zelo jasnih opozoril ali iz telesa ali iz psihe, da ne morejo več. Prav, dokler ima oseba dovolj energije, da z njo premošča ta razkorak med realnim odnosom do časa pa med relativnim odnosom do časa, on nima niti občutka, da je kaj narobe in šiba po tej poti, sploh zaradi tega, ker mu nudi hitrejši napredek in na videz nima slabih strani. Razen povišane porabe energije. Zdaj pa, dokler ti to energijo lahko iz svojega telesa ven jemlješ, je vse ok. Pa imaš pa tiste 3 faze stresa, ne? Odpor, adaptacija pa izgorelost. Mislim, ljudje zdrsnejo v kronične težave, da se jih začnejo zavedati, ko grejo v to stanje izgorelosti. Ampak to je končno stanje predhodnih 2. Najprej je v telesu čutil odpor, potem je ta odpor z močjo volje zaradi motivov, interesov, česarkoli druga že premagal in se je na njega navadil, se pravi, se je adaptiral na njega in niti ne ve, da pretirava. Dokler ne pride v izgorelost, takrat se pa pol začuti iz telesa najprej blažje opozorila, ki jih običajno ignorira, potem pa vedno močnejša opozorila, ki jih pa ne more več ignorirati, ker ga ustavijo dovolj dobro, da se sooči z dejstvom, da je pač problem. Samo realno je to spet posledica odnosov iz otroštva, ker kaj vidim v praksi je, da se zavest stranke, ki pride k meni, da je odnos njegove zavesti do njegovega telesa kopija odnosa njegovih staršev do njega, ki je bil otrok. Bolj tako, ko so starši se do njega vedeli, se pol on vede, ko postane odrasel do svojega telesa, v katerem so njegovi starši. In pol točno vidiš, ko ga gledaš na kak način, ne vem, dela vajo ali pa karkoli, kakšne odnose je mogel on v otroštvu sprejeti za normalne, čeprav je noter v telesu čutil, da pa to ni prav. Sam poskušal je to povedati, razložiti, pokazati, vplivati na avtoritete, da naj to spremenijo, sam ni bil slišan in pol je logično, da tudi on kot odrasla oseba ne bo slišal telesa, ko mu bo telo rekel, tukaj mogoče bi bilo fajn, da bi to malo spremenil, dokler so problemi še majhni. Tako, ko ne vem, pokojnine ali pa to, kar imamo. Vsi vejo, da z prispevki za pokojnino ne dobimo dosti denarja, pa bomo že enkrat to zrihtali, drugič. Bo nekdo drug to zrihtal, ker je enostavno preveč težko se s tem ukvarjati in tisti, ki se bo tega lotil, bo na volitvah, ne vem, zgubo, ne? In pa da rečejo, to imajo Hrvati spet, ne, pređi brigo moja na drugoga. Prav, bo on. In to so isto, starši so to dali, ker so do njih imeli njihovi starši podoben odnos, to pa nadaljuje tradicionalno in pa se tudi odnos te osebe do svojega telesa je tak in blažje opozorila, ki bi jih lahko relativno enostavno uredil, ignorira, dokler ne postanejo tako huda, da pa morajo nekaj narediti. Takrat si pa pol, tako kot smo že na začetku za COVID govorila, postavljen pred več različno slabih opcij. Nobena ni pa dobra. In pol zbereš najmanj slabo, pa si misliš, se ta je dobra, pa ni, to je manj slaba. In to je ful velika razlika. In pol jasno pa je, da kljub temu, da si vzel manj slabo, boš mogel zaradi te manj slabe odločitve down the line plačati zmeri višjo ceno, dokler ne boš rekel, zdaj pa res moram nekaj spremeniti. Problem je pa zdaj kaj? Če hočeš nekaj dejansko spremeniti, rabi za to čas, pa rabi za to energijo. To je isto, ko bi rekel,
ne morem več biti v tej kolibi, hočem, ali pa 3 prašički pa volk. So pogruntali, da ona koliba, ki je bila iz slame, ni glih v redu. Imeli so to srečo, da jih volk ni pojedel, sprav dobili so eno cepivo. Pa so pobegnali stran, pa so imeli čas, pa so rekli, ona hiša, ona koliba, ki smo jo naredili, ni bila dovolj dobra, ker je volk sam pihnil, pa je podrl. Dajmo narediti kaj bolj konkretnega. Imamo kaj časa? Ja, imamo. Dajmo deske zbiti, pa narediti leseno kolibo. Tako pač neko šupo, kako se reče tem. So rekli, to je pa zdaj v redu. Je prišel volk, je pihal, ni šlo. Pa rekel, so se pa izboljšali. Pa je brcnil, pa se je koliba podrla, so dobili drugo cepivo. Pa so dobili spet nekaj časa. Ampak so se učili na napakah, na prejšnjih izkušnjah in so pa naredili pa konkretno hišo, sicer v pravljici ali basen, to se ne vem. Ne piše, koliko več ur so porabili za to, da so se zidali kolibo ali pa to, pač hiša je to že pol manj, ne? Ko pa kakšne razmerje med vloženim časom, pa če bi šli pol meriti, koliko energije so porabili, da so v peko naredili, pa to se postavili, ampak pa so bili pa varni. Zdaj, če bi nekdo se nauka iz te basni poslužil, pa bi se šel zdaj cepet, rekel, zdaj sem dobil nekaj, let pa pol, ne vem, miru, da lahko postavim bolj konkretno zgradbo kot sebe, zato da bom, ko pride v naslednji fazi kakšna hujša bolezen ali pa mogoče, ne vem, kakšno drugo stanje, lakota, požari, ne vem, vremenske te, da bom bolj pripravljen, da ne bom spet odvisen od še močnejšega cepiva, ne v obliki cepiva za COVID, ampak kakšnega drugega, ker pa si vedno bolj odvisen od drugih. In če si ti odvisen od drugih, se počutiš kako? Neobogljeno, nemočno, nemoč pa avtomatsko kreira sovraštvo. Sovraštvo pa se razvije v destruktivne oblike energije, ki uničijo pač odnose karkoli. In tukaj se iz te 3 prašički in volk lahko naučiš, kako lahko čas uporabiš konstruktivno ali pa tudi ne. In zdaj, če realno gledaš, kaj ljudje počnejo, ko so cepljeni ali pa niso cepljeni, ali dvigujejo, ali se bolj zavedajo, kje v življenju so tenki, kje so močni, naredijo risk assessment, kako se tem reče, ko vsak investitor, ali pa ko bo šel, če bi se na tak način obnašali, bi bilo veliko lažje in bi pa bili vedno bolj bi bili odporni na stres teste. Sam problem je, da se vrnem, rabiš čas, pa rabiš energijo. In zdaj, nekdo, ki je pa izgorel, ima potrjeno zgodovino nepravilnega odnosa do časa in do energije, zaradi tega je tudi zgorel. In zdaj tak bo težko najdu čas in energijo, da bi šel v spremembo svojega načina življenja, ampak bo šel v neko prehodno depresivno stanje, da se bo pocajtal, da bo dobil malo energije nazaj in pa kaj, hotel nadoknaditi zamujeno. In se bo pa ciklično vračal v izgorelost v različnih oblikah, ne nujno isto, ampak bo izgorel pa kje drugje na kak drug način. In pa se ne bo znal, ali pa ne bo dosti dobro razumel, kje je osnovna napaka, da ima nepravilen odnos da čas jemlje preveč relativno, čeprav živi v telesu, ki pa čas jemlje realno. In pa je jasno vedno bolj odvisen od pomoči neke zunanje višje urejenosti, kot je recimo cepivo, v katerega so vložili veliko časa, znanja, energije, denarja in nudi neko kot substanca, neko urejenost, ki jo dajo tebi, zato da boš ti boljš. To.
Kaj pa jaz zdaj recimo ful opažam, da se za veliko težav, ki jih ima posameznik, se pripisuje antidepresivi, ne? To je za, ne vem, za nespečnost, za izgorelost, za depresijo, za vse, ne? Kakšno je tvoje mnenje glede tega, ker tukaj sem pa jaz dosti bolj, če govorijo o tem cepivu, ne, to se mi pa zdi v prekomernih količinah res škodljivo za posameznika, ker ga to stanje, v katerem je on z namenom prišel do tega, zaradi nekega neravnovesja v življenju, se ga v bistvu umetno ven da iz njega, ne, in niti nima to stanje nima priložnosti opraviti svojo funkcijo. A ne, ti v bistvu živiš s podrtim lifeom in dobiš eno zunanje cepivo ali pa ne antidepresiv in potem je navidezno vse ok, ker se ti hormone dvignu. Ne. Nisi pa rešil teh core problemov, zakaj imaš sploh porušene hormone. Ne. Malo tole lahko pokomentiraš. No, če grem spet v ono basen, ne, pršički so bili v uni šupi iz trave, tudi prepričani, da so varni, dokaj ni prišel volk. Pa se je pa pokazali, da niso. In to, kar si zdaj razlagal o antidepresivih, ima čisto isto logiko kot cepivo za COVID. Sprav, depresija ima funkcijo, da ti omogoči spoznanje, da to, kako funkcioniraš, ni v redu in ti da čas, te potisne dol, ti da čas, se do to, ko si naštel nespečnost je kaj? Depresija spanja. Izgorelost je depresija gibanja. Depresija je pa itak depresija. Depresija je zmanjšanje neke vrednosti na nižjo. Zdaj, če nekdo manj spi, ima depresijo spanca. Ne? Ampak imajo pa isto logiko, se pravi, preveliki razkorak med telesom in med zavestjo. Zdaj, če se realno vprašaš, kdo proizvaja energijo za delovanje zavesti? Dobiš kaj? Telo. Načelom. Ne vemo, ampak... No, v mišicah se kemična energija, ki jo dobimo iz hrane, pa ki se prebavi v druge oblike, se pa spremeni v toploto, v gibanje, pač ko tem rečemo življenjska energija, s katero potem deluje tudi del se spremeni v električno, se pravi, deluje živčen sistem. In zdaj, če ti prekineš Krebsov cikl v telesu, bo kaj se zgodilo z umom? Nehal bo delati. Zginil bo, ker ne bo imel energije. Ne? No, ampak jaz sem hotel komentirati, ki si rekel zavest. Jaz to nekako ločujem, to dvoje. Ni nujno, da je čist povezano. No, jaz dojemam zavest kot en del uma. Zdaj, če centralni živčni sistem zgubi dotok energije v zadostni količini, se njegovo delovanje ustavi. Padeš v nezavest, zaspiš, pač karkoli je. In zdaj, če ti pri enačbi, kako boš nekaj speljal, kot podjetje, ne upoštevaš dobavitelja surovin za to, kar delaš, boš imel kaj? Boš imel velike težave. Zakaj je zdaj toliko težav z produkcijo, ne vem, avtomobilov pa vsega ostalega, ker ni mikroprocesorjev. In zdaj kaj? Oni imajo že ne vem kako željo, da bi naredili avto, samo če ne dobijo mikroprocesorje z Tajvana, ne morejo nič narediti. Jaz na tak način razumem delovanje uma, zavesti in jasno tudi podzavesti. In zdaj, če je ta razkorak med tem, kaj telo dejansko zmore, pa med tem, kaj ali zavest hoče, v Tajvanu lahko naredijo toliko mikroprocesorjev in zdaj, če jih Volkswagen, ne vem, rab milijon več, bo oni rekli, sorry, ni jih. Zdaj pa oni lahko naredijo milijon avtov brez mikroprocesorjev ali morajo pa podaljšati dobavni rok. Simpel. Isto je z možgani. Telo producira energijo, ki jo možgani potrebuje za delovanje in iz tega delovanja prije tudi zavest in ostale oblike. Zdaj pa
če ti zaradi različnega dojemanja časa, za kar je predpogoj ločenost med telesom in zavestjo, nepravilno funkcioniraš, pretiravaš, delaš preveč tega, premalo onga, bo telo vedno težje dobavljalo primerno količino energije ob primernem času, na primeren način in boš pa šel v depresijo delovanja enega dela sistema. Zdaj lahko je ta depresija gibalna, da imaš, ne vem, si kronično izčrpan in ne moreš se premakniti, ali pa težko se vstaneš, težko greš po stopnicah in bo nekdo rekel, joj, ti si šel pa v depresijo gibanja, ker rabiš za to, da greš iz pritličja v prvo nadstropje stanovanja, rabiš zdaj pol minute več kot 1 let nazaj. Ali pa recimo bo sposobnost osebe, da zmanjša napetost v trebušni votlini, ko je zvečer že zaključila z dnevom, slabša, ker je konstantno v krču napet, ker skozi razmišlja o tem in onem, bo težje zaspal. Ali pa če bo že spal, bo spal manj pravilno in bo šel v depresijo spanja. In zdaj to se pa vse pelje v to, da ti depresija, ko jo doživiš, nudi dogodek, ki ga ne moreš več zanikati in rečeš, ok, shit, prav vidim, da rabim več časa, da pridem gor v prvo nadstropje. Pa imaš dogodek, ki ti da možnost, ok, zakaj pa? Lahko rečeš, nimam časa se s tem ukvarjati, ker imam v službi, ne vem, problem. In pa boš lahko to depresijo pozdravil z svojim lastnim antidepresiji, kao ignoriral bom problem, ali pa boš mogel recimo, in ker to narediš, da ta problem ignoriraš, bo postajal vedno večji. Dokler ne boš v enem določenem trenutku videl, da sploh več ne moreš priti gor na prvo nadstropje, zaradi tega, ker te to kolen boli, in pa boš mogel pa iti na fizioterapijo, operacijo ali pa karkoli pač druga. In to je neke vrste antidepresiv. Lahko pa vzameš, če se pa počutiš depresivno kot oseba, tako kot počutje pa vse, je pa najbolj enostavno vzeti antidepresiv, pa ti je boljš, sem s tem pa spet ne rešuješ vzrokov, zakaj si sploh šel v depresijo, dosežeš kratkoročno izboljšanje, dolgoročno pa poslabšanje. Isto je, recimo, imaš vedno več raziskav, koliko so tablete, pa sredstva za spanje, tablete za spanje škodljive. Sedaj je raziskava, da če ti vzameš, mislim, da 20 uspavalnih tablet na leto, da imaš 3,5-krat večjo verjetnost, da zboliš za rakom, kot nekdo, ki jih ne jemlje. Zdaj, če gledaš, kaj je uspavalna tableta, antidepresiv za depresijo spanja. Sam problem pa je, da ta tableta ti ne omogoča dvig kvalitete globokega spanca, ampak sam spiš plitko, globok spanc je pa isti, kot če te tablete ne vzameš. Ti imaš iluzijo, da spiš boljš, več spiš, časovno, manj kvalitete. Vidim, da imaš tudi, ti pove, koliko imaš globokega spanca, koliko imaš light sleep, pa REM. In pa lahko ti točno vidiš, kje si slab, pa recimo, verjetno imaš ta prsten z razlogom, da ti daje podatke, preden jih ti začutiš. Zdaj, če hočeš ti začutiš, da je tvoj REM spanc slab, bo že lahko zelo, zelo slab. Prstan ti recimo to poveže, prej lahko ti preventivno, prej že ukrepaš. Neke vzorce tudi vidiš, ne? Tako. Da se lahko boljše odločaš. Vidiš, kaj je pomembno. Ne? Ja, to je tisto, kar se že od začetka menva o tem. Ne? In tudi enaki razlogi so za vedno večjo porabo antidepresivov, kot za potrebo po cepljenju. Ker če bi ljudje pa lahko rekli, ker v času depresijo reševali kako? Tisti, ki so si jo lahko privoščili to. Šli so v sanatorij, imel si prav, recimo po državi so bili te, pa so z tega toplice ratale,
postale, da si imel tam, da si imel mir, da si imel parke, da si imel termalno vodo, da si tam šel za 3, 4, 5, 6 tednov in da si tam užival, da si se dejansko sprostil in daj se tega poslalke, ko si bil depresiven. Dobro si jedel, tako, in pa si se upočasnil, umiril in si prišel nazaj ven. Recimo te senatorije so začeli opuščati po drugi svetovni vojni, ker so začeli razvijati kaj? Antidepresive. In je bilo bolj enostavno in hitreje, če si ti vzel antidepresive, ko pa da si šel za 3, 4, 5 tednov nekam svojo depresijo uživati, ali mislim uživati, ne uživati kot užitek, ampak kot da si jo sprejel, da je pač takšna, da jo imaš in pa si vdal čas, da si dojel, kaj točno te naredi depresivnega in si pa začel v svoje življenje uvajati potrebne spremembe, da si preprečil ponovitev ali pa saj zmanjšal jakost depresije. Ne? Antidepresivi pa tega ne omogočajo, ker nudijo spremembo, zaradi tega, ker si ti v sebe dal znanje, ki ga nisi ti razvil, ampak si ga kupil, razvil ga je pa, ne vem, farmacevtsko podjetje in si v bistvu znanje kupil, nisi se pa iz tega nič naučil. Če pa ti znanje sam pridobiš, recimo AIQ temelji na učenju, pa se ti naučiš skozi lastno izkušnjo in dobiš več znanja in si pol manj odvisen od znanja, ki ti ga da nekdo drug v obliki tablete, terapije ali pa cepiva, recimo. Ne. Ja, jaz sem imel enkrat izkušnjo, bil sem pri tebi, parkrat sem pri tvojih učencih prakticiral to, 16 ur sva se že pogovarjala, pa jaz vedno rečem, da vidim tebe kot v bistvu učitelja meditacije, ker tako, ko jo jaz razumem, ne, je v bistvu dviganje zavedanja in razumevanja o sebi in sam ti se bolj osredotočaš na tudi povezavo med telesom, ne, ker je pri klasični meditaciji, kot ljudje vidijo, ni toka, ne, in prvo v bistvu operacija z zavestjo kot tako. To smo, mislim, da v prvem pogovoru o meditaciji, ne, takrat sem rekel, da sama meditacija je dejansko nujno potrebna, sam narobe se uporablja, enako kot šport ali pa karkoli druga in pa ali pa tako, ko imate, ne vem, tekmovanje v jogi. To je že čist oksimoron, je. Ker obstaja, sploh ne vem, nisem šel to gledati, obstaja recimo svetovno prvenstvo v meditaciji. Res? Ne vem, če obstaja. Ne bi bil mislim, da ne. No. Če ga ne bi v Ameriki, recimo, ali pa nek v Angliji. Kdo najbolj meditira, bi te preklopil na te, pa kdo je najbolj umiril. Svetovni prvak meditacije. Sem to pa vidiš, da se meditacija, ali pa v tem primeru joga, razume čist v nasprotju z tistim, kar je. Ker jasno, AIQ, ko se ti osredotočaš, ko se ti umirjaš, ker AIQ je v bistvu kaj, da svojo pozornost za nekaj časa spremeniš v telesno pozornost, da se osredotočaš na telo in s tem v bistvu zmanjšuje senzorno amnezijo. In to je v bistvu tako kot meditacija. Samo zdaj vprašanje pa je, zakaj to uporabljaš, pa kaj hočeš s tem spremeniti. In tukaj je pa razlika. Ti tudi recimo kladivo uporabiš konstruktivno, lahko uporabiš pa zelo destruktivno, glede tako kot vsako drugo stvar. Ne? In AIQ lahko rečeš, da je čuječnost, meditacija, sam problem je, da danes se to dvoje tako hitro lahko zlorabi, pa se doskrat tudi zlorablja, da pa jaz nočem, da se to povezuje tako direktno, ker pa ljudje recimo narobe razumejo, kaj sploh AIQ je. Zdaj rečem, da je to AIQ metoda, ki je pač sistem, ki je razvit in uporablja vse te ostale stvari, sam jim daje ne vem, bolj celosten pristop, sploh z vidika potlačenih čustev, ki so v bistvu vidim tudi pri ljudeh, ki so že dolgo v meditaciji, pa v čuječnosti ali pa v recimo pristopih, ki so tradicionalno povezujejo z temi dvemi pristopi, da imajo ogromen težav zaradi potlačenih stanj, ki so jih razvili večinoma v otroštvu
in pol v bistvu v narekovaji zlorabljajo te metode zaradi tega, da preusmerjajo svojo pozornost, ne vem, stran od telesa, kjer imajo problem noter in se pol pretirano osredotočajo na neke druge sfere, duhovne, spiritualne, karkoli, kot uporabljajo to nevede, kot beg od tega, kar imajo noter, ker se bojijo tistih občutkov, ki so bili, kot so bili otroci, tako močni, da so lahko se ti zmešal tega dejansko takrat in pol v tisti paniki, ki ne veš, kaj narediti, starši te pa ne odrešijo teh muk, ne moreš druga narediti, kot telo odrezati začasno, sem pa iz te začasnosti postane to trajno. In pa sploh ne veš, da telesa ne čutiš tako, kot bi mogel. In pa recimo nekoga, ki že dolg se ukvarja s čuječnostjo, pa veš, da ve o tem ogromno, pa ga gledaš na kak način, zaznava svojo levo stopalo, ko ga obrača ali ne, ali pa desno, pa vidiš, da je odrezan. Da je na določeni stopni odrezan in če bi to odrezanost zmanjšal, bi pa začel čutiti stvari, zaradi katerih se je odrezal. In to je pa težko. In pa v bistvu se tega večinoma poskušamo izogibati, kolikor dolgo se da, s tem se pa postavljamo spet v oslabljeno situacijo in starejši, ko smo, bolj nas ta prikrivanje notranje resnice slabi. Tako, ne vem, državo, ki je naredila nek zločin, pa so ga pa prikrili, ve se pa, da je nekaj bilo in pol ta prikrivanje resnice državo izčrpava. In bolj ta država ni toliko močna in odporna, ko pride do kakih stres testov. Recimo, ne gre za COVID ali pa karkoli druga. Na koncu, če gledate tudi to, kar je bilo v Nemčiji letos te poplave, niso bili pripravljeni in je ta vremenska ujma razkrila šibkosti v njihovem sistemu. Mislim, da so jih Angleži obvestili že 9 dni prej, kaj jih čaka, ampak noben ni nič naredil. In zdaj pa kak je pa zdaj razlika, kaj bojo zdaj naredili glede tega. Ali bojo samo rekli, to se zgodi enkrat na 100 let, se je vse v redu, ali bojo pa rekli, kje puščamo. In zdaj bo rekli, v redu, v naslednjih letu, 2, 3, bomo to izboljšali, v to bomo vložili toliko časa in energije in pa smo bolj pripravljeni na podobno zgodbo. To je pol dogodek, čeprav tragičen, ima smisel. Ne moreš reči, da se je splačal, ampak ni šlo v nič. In isto je, če te nekdo cep, če si cepljen, je na nek način to tragično, ker si ker nisi dovolj močen, nisi dovolj sestavljen, da rabiš pomoč zunanjega znanja, kljub temu, da sam virus ni tako nevaren. Ampak še bolj, mislim, to ni tragično, no tak kratkoročno je, ampak če boš iz tega potegnil ven nekaj, da boš analiziral, kako živim, kako mojih 24 ur poteka, kje lahko stvari spremenim na boljš, kaj lahko opustim, kaj lahko pustim za sabo, da grem naprej. To, ko so se prej pogovarjali, drugi zakon, you have to leave something behind. Če boš ti za sabo pustil določene, slabe navade, boš ti lahko šel na višji nivo in boš bolj odporen proti, respiratornim boleznim in boš manj odvisen od cepiva, kar je pa definitivno boljš. Se na koncu, če gledaš recimo to okrog cepiva, nobeden ne reče, v naslednjih, 5 letih bo prišlo do tega, da se bomo mogli vsaka 2 meseca cepiti. Super. Vsi so rekli, bomo dobili cepivo, se bomo cepili, pa bo mir. Zdaj pa vidijo, da niti ne. In zdaj pomeni, to ne pomeni, da cepivo ni dobro, ampak pomeni, da cepivo ne reši problema, ker na koncu, če gledaš COVID z tega, po IQ-ju, je kronično stanje. Zdaj, kronično stanje boš ti s cepivom zelo težko odpravil, ker ima široko polje razlogov, zakaj sploh imaš. Tako kot bi rekli nekdo, da te razviti cepivo za visok krvni pritisk. Bi rekli,
To ne moramo. Ne? Tukaj je isto, lahko ti pa izboljša odpornosti, da čas, da se, in lahko bomo zdaj recimo videli, ali bojo Nemci reagirali tako, da bojo šibke točke, ki jih je nevihta, pa to neurje razkrilo, utrdili, izboljšali, pa nadgradili, ali bojo pač rekli, jebeš, niso imeli sreče. Saj pri teh stvarih, ki smo se zdaj pogovarjali, se mi zdi zelo koristno, ker se mi zdi, da vse metode padajo v to noter, da ali so beg, ali pa je neko dejansko optimalno delovanje v tej metodi. Ne? Zdaj, pogovarjala sva se o metodi meditacije in to se je zelo, zelo težko pogovarjati, ker jaz dostikrat rečem, to je najbolj pomembna stvar, ki jo lahko človek dela v življenju, in istočasno je popolnoma nepomembna. In zdaj to je, mislijo, da to so neke besedne igrice, ampak dobesedno to pomeni. Zato, ker če ti bežiš tja, in ogromno teh spiritualnih ljudi beži tja pred, ne bi sam rekel pred čustvi, ampak pred fizičnim svetom, materialnim svetom, ki deluje po nekih zakonih, in gremo v duhovne sfere, kjer dogujejo drugačni zakoni ali pa takšni zakoni, ki se lahko jaz tudi zmislim. Tam je bolj prijetno biti, mogoče za nekaterega. Ampak zanikamo, seveda, nimamo razumevanja tega, da živimo tudi v eni sferi v materialnem svetu. In če se vrnem na cepivo, zelo dobra mi je ta zgodba iz Svetega pisma, kjer je bila neka poplava, ne vem, če je to iz Svetega pisma, zdaj verjetno sem malo zafrknil, ampak point drži. Neka poplava je bila in en gospod je bil na strehi ene hiše in so prišli s čovnom mimo in so rekli, prid gor na čovn. Je rekel, ne, jaz čakam, da me bo Bog rešil. Pa prišel drug čovn, pa so rekli, prid gor, zadnja šansa je. Ne, jaz zaupam v Boga. In potem je umrl. In potem je prišel pred Boga in je rekel, zakaj me pa nisi rešil, verjel sem vate. Pa rekel, 2 čovna sem ti poslal, nisi šel na njega. In zdaj jaz tako gledam osebno na cepivo, na vse ostale stvari, kjer je treba biti pragmatičen v tem materialnem svetu, je pa treba biti zelo, zelo, zelo previden, a je nekaj beg, ker to bo potenciralo težave. In če je meditacija beg, bo potenciralo težave. Tako da težko je reči, jo priporočaš ali ne. Ampak zdaj recimo, če to zgodbo, ki si jo dal, obrnemo na trenutno dogajanje, je veliko ljudi prepričanih, da ta gasilc, ki ga je prišel rešiti, ga bo v bistvu, če bo šel v njem v čovn, ga bo odpeljal pa v taborišče, kjer bo umrl pa čez 1 let. Pa že grunta, kva rajš zbere, ali bo rajš počakal, pa v bistvu moče on dež nekaj padati, pa bo voda se umaknila, pa bom ostal živ, ne bom šel s tabo. Problem, ki ga jaz vidim, je tukaj ta, ker tudi zaradi pomankanja časa, oziroma bom rekel tako, predvsem zaradi pomankanja časa, je preveč nasprotujočih informacij. In nekdo, ki je na strehi gor, pa razmišlja, ne grem s tem gasilci, ki so me prišli rešiti, se načeloma lahko zaupam, sem nikoli, pa ne veš. Nimam popolnih informacij. Nimam dovolj, popolnih informacij, nimam dovolj visoke verjetnosti, da me bo on rešil. Nekdo drugi pa rekel, tvegam 50-50, ali me bojo gasilci rešili, zato da me bi pa zaprli, pa me dali v matrici v tist, da bom bil baterija. Ampak, če bom ostal, tvegam sigurno smrt, pa mi je boljše, da grem z njim, pa me bom že poskušal pa v tam pobegati. To lahko rečeš tudi glede na cepivo. Pa je tukaj prvič, ne ve se, mi itak vemo, da ni sigurna smrt, če ostaneš na strehi, ker COVID. Sam določeni ljudje pa, ki so, recimo, imajo že tako težje zdravstveno stanje, potem se pa perspektiva drastično spremeni. Absolutno. Ker on pa ve, da če bo še COVID dobil, da bo pa že šla voda mu pre glave. In tak bi se mogel cepiti 10krat, če je treba. Sam vprašanje, kaj bo pa naredil s to imunostjo, prehodno imunostjo, ki jo bo dobil,
Nekdo pa, ki je recimo prepričan, da je on ok, bo pa pomoč gasilca zavrnil, ker rekel, se zdaj bo tako nehal padati, voda se bo maknila brez veze. Pejte rajši reševati nekoga druga, ki dejansko to pomoč bo rabi. Zdaj, težava je pa še ta, da zaradi slabega notranjega zavedanja, pa čuječnosti, je marsikdo, ki je dejansko v slabem stanju in bi mogel iti noter gasilcev v čovn, prepričan Joe Rogan pa taki, teh je kukar hočeš, itak jih pa še potencira, pa reče, vidiš, ta je zagrižen proti cepilc, pa je zdaj umrl, pa take stvari, to ne pomeni, da on je imel narobe, sam imaš pa ogromno ljudi, ki dejansko cepiva ne bi potrebovali, mogli bi se pa držati teh osnovnih maska, distanca, te stvari, ker na koncu ti noben ne garantira, da ti zaradi cepiva ne boš imel bolj pogostih problemov, kot jih ne bi zaradi cepiva imel. Na koncu ti sam proizvajalec ne garantira. Zdaj si pa predstavljaj, da greš ti kupiti avto, bi ti rekli, mislimo, da je v redu, ampak če bo kaj narobe, mi nismo nič krivi, sam si se odločil, da boš ta avto kupil, bi začel kaj? Začel gruntati, bom kupil, ne bom kupil, ali bom mogoče kupil rajši avto, ki mi bo to garantiral, sem v bistvu ga ni. Ni ga, ja. V bistvu druga opcija, sploh ne vem v tej analogiji, kaj bi bila, na odpadu je en avto, ki sploh ne veš, dolga je šraufu, to je COVID, ne veš, dolga je šraufu, ne veš kaj. Nič ne veš. Zdaj pa, tukaj je pa tist, kaj boš vzel. Itak, da pa ni osebna odločitev. Ja, osebna odločitev. Sam težava je, da je tok, tudi zaradi socialnih omrežij, tok nasprotujočih informacij. Pol je tudi tok dokazanih zavajanj, ne vezanih s COVID-om, ampak z drugimi stvarmi, za katere se pol dokazano razkrijo, da so manipulirali v prejšnjih letih. Pol misliš, pa mu ne verjamem ali ne. Sam problem pa, da si na strehi gor, pa moraš se odločiti, kaj boš naredil, in zdaj je lahko, je pravilno ali pa napačno, to je pa tvoj riziko. Sem jasno, da gre pa še cela družba zraven, ampak osebno mislim, da bi mogli rizične te, ki so zdaj že imajo toliko podatkov, da vejo, kdo je najbolj rizičen, da te bi mogli ne prepričati, da se ne cepijo, ampak jim dokazati, da je za njih boljš, ker na koncu so v službi ljudi. Prav, bi mogli ljudem dokazati, da je za njih boljša varianta, da se cepijo, ostale pa pustiti, da se razvije, da se odloči sam, ker na koncu je to samostojna oseba, ki bi morala prevzeti, biti sposobna razmisliti med prednostmi in tveganji in se pa odločiti in tudi živeti svojo odločitvijo tako, kot je sprejel. Veš, kje imamo probleme pol, ne? Recimo, mi imamo obvezno varnostne pasove v avtih, medtem ko se vozimo. In to je čist tak poseg v osebne odločitve, ki na prvi pogled ne vplivajo na družbo. In mi bi mogli recimo pustiti, da če se nekdo ne želi prepeti, se ne želi prepeti. Problem nastane, ko ima ta nesrečo. Ko ima ta nesrečo, on je teže poškodovan in ta strošek gre na družbo. Zdaj pa pri COVID-u imamo pa problem, ker ni samo strošek bolnišničnega zdravljenja, ampak je v bistvu potencialni strošek, da se zdravstveni sistem se to sesuje. In če se zdravstveni sistem sesuje, imamo mi pač ostale ljudi, ki pa so recimo cepljeni, pa imajo druge bolezenska stanja, jih ne morejo rihtati. In zdaj, kako zdaj to zagato reši družbene odgovornosti in osebne svobode? Tisto, kar sem prej rekel, govorim tako, teoretično. Če bi ljudje imeli dovolj dober stik sami s sabo, bi znali svoje življenje pelati dovolj učinkovito, da ne bi bili toliko nemočni ali pa neodporni na relativno
na bolezen z nizko smrtnostjo. In pa do teh težav sploh ne bi prišlo. Pa ne bi se pa o tem pogovarjali. Sploh govorim, kaj bi bilo, če bi bilo v preteklosti. Zdaj, jasno je, da to, ko rečeš, da je vsakem, ko sem prej rekel, vsakem del odloči, da se sam odloči. To je ono, na strehi je, plava je, zdaj se pa odloči, ali boš počakal, ali boš pa raj šel stran, s tem, da imaš, če boš šel stran, možnost, da ne bo zadovoljen s tistim, kar se ti je zgodil. Zdaj, če bi imeli ljudi, ki nimajo senzorno-motorne amnezije, bi bila njihova, ali pa imeli nizko senzorno-motorno amnezijo, bi bila njihova občutljivost na COVID tako nizka, da sploh ne bi bili postavljeni pred odločitev, ali se bo scepil, ali se ne bo scepil, ker niti cepiva ne bi bilo, niti ne bi bilo potrebno se cepiti, niti ne bi svetovali, da se cepiš in problema sploh ne bi se s tem ukvarjali. Če bi prišli pa do hujših bolezni, ki imajo višjo smrtnost, pa itak ne bi se noben upiral, pa ne bi dvomil, naj se cepim, ali se ne cepim proti kugi, čeprav ima, ne vem, 40% smrtnost. Ampak to se dogaja, tudi to imamo ljudi, ki dvom. 5%, ful, pa raste. 50, za ta cepivo, ampak otroška paraliza, davica, ošpice. Vem, to zdaj ljudje noče svojih otrok cepati, ne? Ja, to je pa že nerazumno obnašanje, ampak zdaj treba pa tudi reči, da zakaj pa. Midva rečeva, da je nerazumno, ne? Ja, ampak oni pa ne. Oni pa je zelo razumno, ne? Če boš pa njega vprašal, bo pa ti lahko naštel en kup stvari, ki so se dogajale v preteklosti v obliki zlorab, pa odškodnin, pa kompenzacij in boš lahko rekel, vse tudi upravičeno tako razmišlja. Ja, na drugi strani pa rečeš, ne vem, 250 milijonov ljudi ni umrlo, ker imamo cepiva. Tako. A ne? Zdaj pa, če nekdo, če ta stran, verjetno več, mislim, da je to že za ošpi, no, se ni pomembno, milijone. Če to nekoga ne prepriča, oziroma ima drugačne vrednote od tega, imam jaz težavo z njim komunicirati, ker v bistvu živimo v različnih svetovih. Ne? Recimo, meni je vrednota človeško življenje, pa čim manj trpljenja, za čim več ljudi in mislim, da to prispeva k temu. Zdaj, on pa misli ne. Zdaj, to je breakdown osnovnih pravil komunikacije. Ki se je pa dogajal že pred COVID-om. Ja, ne pa pred družbenimi omrežji. Tega pa ni bilo toliko takrat. Ne? Ja. Tudi mislim, bral sem par dni nazaj, da imajo v Facebooku interno veliko težav s tem, ker smatrajo, da so postali preveliki in imajo več nobenega nadzora nad tem. Zakaj? To so spet vse tiska, se je dogajalo. Vse, če ne bi bilo socialnih omrežij, to s COVID-om ne bi bil išel. Pač rekli bi, treba se cepiti, pa bi šli, bi se cepili, pa kaj bo. Tukaj je pa zdaj tist, koliko daš svobode, pa koliko so dejansko te, ki imajo možnost biti svobodni, sposobni razumno razmišljati, pa se odločevati vsak po svoje. Pri COVID-u mislim, da je problem v tem, da je ta šibkost posameznika, pa nezmožnost, da sam pri sebi definira, kje ni v redu, tista, ki ga postavi v tak položaj, da pa mora zbirati med več slabimi ali pa slabšimi rešitvami. Noben pa ne bo rekel, jaz osebno mislim, da ne moramo cepivo reči, da je dobra izbira, ki koristi v tistemu, ki ga dobi, ampak je poseg v telo, ki realno gledano bi bil nepotreben, če bi v preteklosti stvari drugače pelali. To je spet, tako kot narkoman. Imamo ga, kaj zdaj narediti s tem? Najbolj optimalno. Ja, in zdaj se bo tudi pri tem vsem, kar se dogaja, bo prišel, hočeš, nočeš do debat, in pa bomo lahko na osnovi teh dogodkov, v katerih smo zdaj, v prihodnosti razvili boljši sistem in izobraževanja, in odločanja, in vladanja, in karkoli, ker je spet stres test, zdaj pa lahko plinsko cisterno z tega narediš boljšo, lahko je pa pustiš, pa rečeš, bo nekdo drug to rihtal. Na koncu, če pogruntaš, da je plinska cisterna ni v redu, jo zamenjati ni spet toliko enostavno, ampak je spet en del. In pa marsikera, kot je bila tista
To je bilo letos, ko je tista gondola padla v Italiji dol, ki je bilo 15 mrtvih. Mislim, da je bilo letos pomlad. Pač gondola polna ljudi je pa šla nazaj dol pod breg, po Zajli, in pa se je utrgal vse skupaj in je gondola zgrmela dol in en otrok je preživel, drugi so vsi umrli. In pa se je zgodilo, zakaj se je to zgodilo, zato ker je direktor te žičnice, pa tehnični direktor, pa šef vzdrževanja so se odločili, da bojo varnostno zavoro izklopili, ker se je velikokrat kvarila in so imeli zaradi tega veliko stroškov. To so sprejeli odločitev, ki je spet imela tragično posledico. Pa ne bi, ne. Koliko takih stvari je. Koliko je, ka ne. Ja, ne. Ali pa, zdaj sem bral, da vedno bolj opažajo, da je glavni sekundarni vzrok prometnih nesreč nezbranost na promet. Zdaj, ko sem se pel, posledica kronične utrujenosti zaradi pomanjkanja spanca. To mi je zadnjič gospa, ki je ustanovila center za motnje spanja, mi je povedala, da je v bistvu več nesreč zaradi slabega spanja, kakor je zaradi alkohola. Ja, seveda. Zdaj niso mogoče vse smrtne, ampak nesreč. In koliko je enega stroška, to je sam promet, koliko je enega stroška v družbi zaradi posledic pomanjkanja spanja. Zdaj, če gledaš, če bi recimo uredili spanje, zakonsko, ali pa ne vem, ne predstavljam si, ko bi to naredili, koliko bi bilo... Izobraževanje, verjetno. Pa, ajde, recimo, koliko bi bilo manj težav, ker nepravilno spanje vpliva na absolutno vse, kar počneš. Pa je ena od stvari, ki bi jih mogoče lahko relativno enostavno zrihtali. Problem je pa ta, da ko vidim recimo pri svojem delu, da dejansko oseba naredi vse na podzavestnem nivoju, da ne spi dobro. Ker če bi dobro spala, bi imela preveč sposobnosti, da začuti tisto, kar je potlačeno not. Pa bi se mogla s tem soočati in je spet lažji narediti. In to se avtomatsko zgodi podzavestno. Ja, ker če več, recimo bolj kvalitetno, ko spiš, več imaš recimo REM spanja, v REM spanju pa razvijaš kreativen pristop do vsakdanjih stvari in zadeve začneš povezovati med sabo drugače, kot si navajen. Ali pa ko so te navadili, naučili. In pa se lahko spomniš določenih, ko imaš en košček spomina tukaj, pa nekaj tukaj, pa nekaj tam. In pa pred boljšem spancu lahko te povežeš v nek dogodek in se spomniš, kaj se ti je zgodil, ko si bil star 3 ali pa 4 leta in pa imaš pa s tem problem, kaj zdaj narediti s tem, ker to spremeni odnos do staršev, okolja, žlahte, karkoli. In je pa bolj enostavno, da ne spiš dobro, pa je vse tako, ko je bilo. Sem pa to problem nespečnosti, pa vpliva na varnost v prometu ali pa karkoli pač druga že je. Ne? Tudi na to, da ti pade odpornost, pa rabiš pa biti cepljen. Ja, super. Jaz bi mogoče sam še to te vprašal, glede na to, da si razvil to metodo IQ, pa vse to, kar smo se pogovarjala, sigurno se bo kdo v teh tematikah najdu, ne? Da mi malo poveš o tem 30-dnevnem programu IQ metode. To je vprašanje. Kako poteka? Ja. Razvil sem jih zaradi tega, ker sem opazil, da je največji problem pri zmanjševanju kronične zakrčenosti pa senzorno-motorne amnezije, ki povzroča to nekonsistentnost. Prav, pač stranko delaš, razložiš, ga naučiš, pa ga pošleš domov, naj doma to sam počne. In tam se pa pride do problema, da bolj ko se nauči sprostiti, z več potlačenimi stvarmi iz preteklosti se začne soočati. In pa od njih pobegne spet nazaj v zakrčenost, ker mu je lažje za kratkoročno boljša rešitev, dolgoročno pa vodi v vedno večjo neučinkovitost. In na programih se pa v bistvu vodim stvari tako, da vsakodnevno razmišljajo, slišijo in tudi vajo naredijo
ob moji prisotnosti, kar pomeni, da so, kolikor je najbolj možno, zbrani na to, kar delajo, veliko bolj, kot če delajo sami. Pa v teh 30 ali pa tudi 60-dnevni programi, sploh pri dihanju imam 60-dnevni program, ker je tam pride do zelo močnih sproščanj. In če je premalo časa, potem lahko pride do tega prehitro in potem namesto da bi travmo zmanjševal, jo povečuješ. In pa ko na programu v bistvu dobijo dovolj podpore, tako z moje strani, kot tudi so udeleženih, ker so vsi tam z istim razlogom, ali da odpravijo bolečine spodaj, v spodnjem delu telesa, v zgornjem delu telesa, uredijo dihanje oziroma začnejo razumeti, zakaj sploh ne dihajo prav. Spet namen programa. In pa tako sodelovanje jim omogoča, da grejo dosti globlje v svoj izvorni problem, ker imajo tudi na koncu zraven ljudi, ki so šli skozi podobne stvari in so zdaj v podobnem procesu in pa en druga dopolnjujejo. In je pa ta skupinska energija, ki vsi grejo v isti cilj, v bistvu povečuje sposobnost vsakega posameznika v tej skupini, da gre naprej, da se upa iti bolj globok in se ne ustavi tudi tako, zaradi recimo vaje čuti, da ga spet nekaj boli, ki ga že 10 let ni, ali pa da gre ven iz cone normalnosti, iz območja normalnosti v območje učenja in se tam v bistvu začne učiti, zakaj sebe dojema na tak način, ali pa zakaj recimo so njegovi gibi med vajo specifični na določenem področju. Včeraj je en začel povezovati to, da je zaradi lastnega očeta, ki je bil pretirano agresiven, pretirano vzkipljiv, je on, ker ni hotel biti tak kot on, plus tega je mogel s svojim vedenjem uravnotežiti pretiravanje očeta, ne more do konca izdihniti. In ko je že mislil, vaja pač tako narejena, da te vodi, da čist do konca izdihneš, čist do konca, da res nimaš več niti malo zraka, ki bi ga lahko ven porinil, je opazil, da ko je on bil prepričan, da je že do konca izdihnil, da imel še saj za 1/3 zraka noter, ki ga prej sploh ni opazil, da je tam. In pa je tudi povezal, da tudi, ko je izvajal dejanja, da se je pri izvajanju dejanj prehiter ustavil, ker je rekel, to je to, tukaj je konc. Čeprav v bistvu še ni bil konc in bi mogel iti še naprej, ampak je dobil tak občutek, da je to. Pa kasneje je pa itak spoznal, da se je zmotil. Sam pa je že prepozno. In recimo na programu te stvari, in ko je včeraj to razlagal, je ostalih, 40, ki jih je bilo zraven, pa je to poslušali, pri sebi prihajali, sej, pri meni je podoben to, ali pa moj mož, ali pa žena ima take težave in s tem se dviga njihovo sposobnost, da se učijo, in s tem sebe dvigujejo višje gor in so potem manj občutljivi na, ali pa manj potrebe imajo, da jih drugo znanje, ki ga je nekdo drug razvil v obliki, pametne ure ali pa avta, ki ima asistenco, je manj odvisen od tega znanja, kar pomeni, da se mu na ta način dviga povezava telo-zavest in tudi nima odpora do tega, da bi bolj čutil telo. Zdaj, kaj se pa zgodi? Bolj kot čuti telo, bolj realno dojema čas. In pa se izogne tej osnovni, kot sem že prej razlagal, začetni napaki, zaradi katerih imamo toliko težav, da čas ne dojemamo takšen, kot je, ampak ga poskušamo vedno neki ali upočasniti, takrat, ko nam je lepo, ali pospešiti, takrat, ko nam je težko. Sebi naredili, sam ne dojemamo ga takšen, kot je. Istak tudi zaradi družbe in na koncu tudi standard, ki ga imamo, je posledica tega, da čas jemljemo narobe, ampak je pa tudi cena, ki jo plačamo za to.
Kar izvoli. No, to je namen programa. Itak je tudi tako, ne, da če nekdo ima večje težave ali pa močnejše kronične težave, je 30 ali 60 dni ni zadost. Sam nudimo pa, da to bistveno bolj razume in pa se pa lahko odloči, da bo šel še v drug program ali pa sam nadaljuje naprej, dokler ne vidi, da spet rabi nek support, neko vodenje, da tisti občutek nesigurnosti v sebe, ki smo ga spet podedovali oziroma pridobili v otroštvu, ker če nisi mogel zaupati, recimo, tako sem prej razlagal, moški je razumno za pričakovati, da ni mogel zaupati svojemu očetu, ker je videl, da je oče pač preveč uskipljiv, vročekrven, imel je za to jasno svoje razloge, ampak zdaj, če on ne zaupa očetu, kako bo pol seb, ko se nekaj odloči in pol ta dvom, ki ga imaš noter v seb, ki te ga itak vsaka sprememba, ko si prej razlagal, v tvojih spremembah imaš noter dvom. To je človeško, to je logično. Zdaj, če ta dvom znaš skozi razumevanje sebe, skozi meditacijo, skozi pogovore, razmišljanje, analizirati in vidiš, da je razumno tveganje, da se splača, drugače rekel, pa se za to odločiš. Zdaj pa recimo nekdo dela vajo, se bolj čuti in bolj, ko se čuti, bolj močen dvom v sebi, ki ga ima že od prej. In pa ne ve, ali je ta dvom na zdaj, ali je ta dvom naprej in kva ne zdaj naredi s tem. In recimo v programu tukaj dobivajo konstanten dotok informacij, ali od mene, ali od drugih, ali pa od sebe skozi vajo, zato da ta dvom lahko bolj natančno definira, od kje je, in bolj, ko ga razume, bolj ga lahko umesti v, to je bilo, to je, in bolj lažje najde pravo pot ali pa svojo pravo pot, da se izkoplje iz kroničnih težav, ki so vedno posledica kronične nezmožnosti, da bi uredil to, kako si in kako funkcioniraš v okolju. Ja, jaz sem ogromno dobil sporočil, mislim ogromno, 10-20, da jim je IQ, gre od range-a, spremenil mi je življenje, do zelo mi je pomagala, tako da sem se mi tudi zahvalil, da sem v bistvu te imel tukaj, pa da so to spoznali, tako da jaz bi se ti za to rad zahvalil, za vse, kar delaš in sigurno se še kdaj v bistvu srečava v tem kontekstu. Upam. Je veri dober. Tudi razložiti, pa poslušati. Se pravi, ker daskrat, ko delam recimo stranko, ne povejo, kaj mislijo. Pridejo po analizo, pove ali pa na programu in od tebe pričakuje, da boš ga prebral, pa da boš povedal, zaradi tega pa tega imaš ta pa ta problem in boš dal, Google fortune cookie, da dobiš listek in zdaj to, to bom rešil, Sem jasno, da pa to ne gre tako, ker kaj jaz jim lahko dam je, da jim njihovo telesno informacijo, to, kar njihovo telo pove, jim kot nek translate, kot nek prevajalec jim poskušam prevesti, kar vidim, kar dojamem, kar povežem iz tistega, kar mi razlagajo. In pol na njim razumljiv način sem nek kot prevajalec iz telesne govorice v govorico zavesti. Če sem imel recimo stranko, ki je bila zelo grdo izkoriščena v otroštvu. In pač sedi na stolu, se pogovarjava, in ko sem jo gledal, je delovala tako, ko sem si tudi povedal, kot da sem jaz en Taliban z Kalašnikovom in sam čaka, kdaj jo bom ubil.
Čeprav ona zavestno je točno vedela, da jaz to nisem in da je nič hudega ne bo, ampak če bi samo telo gledal, pa bi sam njo snemal, pa ne bi imel nobenega konteksta, kva to je, pa bi nekoga vprašal ali pa 100 ljudi vprašal, kaj vidijo na tem posnetku, bi rekli zelo prestrašeno, starejšo žensko, ki sicer bi različne prispodobe uporabljali pač odvisno od svojega življenja. Čeprav realno stanje pa je bilo, da je ona bila v moji ordinaciji, kjer je vedela, da ne bo nič hudega, ker je prišla sem po to, da bi si uredila te probleme, ker so že 20 let se s tem ubadajo, pa ni bilo rešitve. In tudi, ko sem jo vprašal, ali se tako počuti, ne, počutim se v redu. Če bi pokazal njeno sliko ali pa video posnetek, pa bi rekel, kaj vidiš na tem posnetku, vidiš človeka, ki je v redu, ali vidiš človeka, ki je na smrt prestrašen. In pa je začela razumeti, da ima dve osebnosti, zavestno, ki doživlja življenje tako, pa telesno, ki izraža določene pretekle dogodke, nad katerim ona, ki zdaj več v njih ni, mama je zdaj recimo že pokojna, sprav na njo realno ne more več vplivati, ampak ona še kar isto stvar na telesnem nivoju rekel, drgne. In pa se rekel, ok, uležite se ulegla na mizo, pa je začela izvajati vajo, je opazila isto stvar, da ko hoče recimo počasi dvigniti desno nogo, da se ne more odriniti od leve rame, ko pa recimo je počasi dvignila levo nogo, se pa lahko odrinila od desne rame. In ne glede na to, kako sem jaz opozarjal na to, pa ji razlagal, pa jo vodil, da to naredila, je videla, da kljub polni zavesti in čist jasni informaciji, kaj hoče narediti, in tudi zavedanju, da to, kar hoče narediti, ni na noben način pretežko za njo, da rab neke posebne, ne vem, sposobnosti, kakorkoli se je trudila, ni mogla tega narediti. In je spet videla, da je velika razlika med tistim, kar ona misli, pa kar dejansko njeno telo deluje. Ne? In zdaj ta razlika med njima dvema, pa večja, ko je, pa dlje, ko traja, v večje kronične težave pripelje. Tako kot recimo v podjetju, če direktor razume poslovanje podjetja tako, delavci pa drugače, kam bo to šlo? Dlje, ko bo tako, slabše bo podjetje delovalo in bo prišlo, neminovno bo prišlo do depresije v delovanju podjetja. Zdaj, koliko bo pa močno, pa odvisno od tega, kdaj bo nekdo rekel, ok, zdaj pa moramo to spraviti na skupni imenovalec. In jaz v bistvu in na programih in tako v živo poskušam ljudem razložiti, kako ti zdajajo, pa kakšni so možni razlogi, da so takšni, kaj se je mogli z njimi dogajati v preteklosti, in pa začnejo razmišljati in se začnejo tudi skozi vaje, ker so manj zakrčeni, začnejo bolj spominjati določenih dogodkov, ker so oboroženi z določenim znanjem, ki ga prej niso imeli, in jih je manj strah začutiti to, kar imajo že tako v sebi desetletja, in pa se začnejo premikati naprej in jih je vedno manj strah, vedno manj potrebujejo biti trdi, da lahko preživijo. Ker tukaj je tudi ena od stvari, na katerih haiku temelji na zavedanju, pa razumevanju, da naše podzavesti so bile v preteklosti formirane in imamo noter polno pogojnih odzivov, ki so bili namenjeni preživetju. Danes pa hočejo vsi živeti. Preživeti pa živeti pa razlika. Ne? In pa v bistvu se zavestno hočemo živeti, podzavesti imamo pa recimo programirane za preživetje. Pa spet to ni isto. Pa vidiš, da ljudje, ki bi lahko brez vsakih težav lepo živeli, se ubijajo ali na kolesih ali kakorkoli drugače. Kot da gre za preživetje. Ja, in ali se pa recimo uspešen podjetnik, ki mu podjetje gre super in bi lahko lepo umirjeno živel, si najde v življenju en del življenja, kjer sam sebe spravi v situacijo, da mora se boriti za preživetje. In pa se vprašaš, ok, zakaj pa to počne, ne? Ker dejansko na ta način nahrani podzavest, da dobi tisti občutek,
to je normalno, zato ker njegov oče se mogel boriti za preživeti, ne vem, med drugo svetovno vojno ali pa kdo ve kak, mislim, teh zgodb je ogromno. In to je nek osnoven koncept, po katerem delam in pa ljudje ne počasi dojamejo, da je znotraj njega, da sto dve ali pa celo tri različni sloji, ki so med sabo nepovezani in ga telo s kroničnimi težavami vedno bolj kronično opozarja, da naj to poveže med sabo. Tako kot recimo država, če ima prevelik razkorak med zakonodajno, izvršno in sodno vejo, ta država ne more dobro funkcionirati in pa se morajo te ljudje skupaj usesti pa se zmeniti, kje pa kako bojo funkcionirali, da bo to boljš delali in pa bo vsem boljš. Pa kaj je cilj? Ja. In v telesu imate pa, ne vem, telo, podzavest pa zavest. Zdaj, če te med sabo se ne znajo zmeniti, imamo štalo. Ja, lepo si to povedal. Super, hvala ti, no. Pa vodi dobro. Hvala, ti tudi. Hvala.